Spoštovana svetnica in svetniki, spoštovani gostje, predsednik državnega zbora, vsi skupaj lepo pozdravljeni. Pričenjam z 53. sejo Komisije Državnega sveta za kulture, znanost, šolstvo in šport. Z sklicem ste prejeli tudi predlog dnevnega reda. Naj takoj povem, da predlagam razširitev dnevnega reda z novo točko, to je predlog zakona o urejanju položaja študentov, to je druga obravnava in predlagam, da se ta točka uvrsti na takoj po torej potrditvi zapisnika, ki je prva točka dnevnega reda in potem si točke sledijo tako, kot so predlagane že v prvotnem sklicu. Ali želi kdo o razširitvi dnevnega reda razpravljati, sicer bom dal predlog na glasovanje. Prosim. Matjaž Škabar, skupno z osebnim izkušnjami. Vi ne morete razpravljati, ker niste svetnik o dnevnem redu. Ha, se pravičujem, ja. Okay. Prvič ne pa žal ne. Ja, ne, nič hudega sem toliko, da poslovnik pač tega ne omogoča. Tako da glasujemo o dopolnitvi dnevnega reda, torej za novo točko, ki je po potrditi zapisnika, to je predlog zakona o urejanju položaja študentov, potem si točke sledijo v vrstnem redu. Glasujemo, kdo je za? Hvala lepa, ugotavljam, da smo soglasno potrdili dopolnjen dnevni red. Glasujemo zdaj o novem dnevnem, torej zdaj smo potrdili točko, uvrstitev točke, razširjene točke, zdaj pa glasujemo o celotnem dnevnem redu, kot je bil zdaj predlagan za to razširitvijo. Glasujemo, kdo je za? Hvala lepa, ugotavljam, da smo soglasno sprejeli novi dnevni red. Prva točka je potrditev zapisnika 52. seje komisije. Je kakšna pripomba? Ni, ne vidim, potem glasujemo v potrditvi 52. seje, kdo je za. Hvala lepa, soglasno smo sprejeli dnevni red in že prišli k novi drugi točki. To je predlog zakona za urejanje položaja študentov, kjer imamo v gosteh poslanca Igorja Zorčiča, ki bo predstavil predlog zakona in seveda potem bodo dobili besedo tudi ostali zainteresirani gosti. Predsednik, izvolite, imate besedo. Spoštovani predsednik, hvala za besedo. Spoštovane svetnice, svetniki, gostje. Že julija lani je bil v sodelovanju študentsko organizacijo Slovenije v parlamentarno proceduro vložen predlog zakona o urejanju položaja študentov. Študentska populacija oziroma študentje ocenjujejo, da se je njihov položaj v slovenskem prostoru ob izhodu iz svetovne gospodarske krize poslabšal. Aktualne okoliščine kaže tudi na to, da to področje, torej urejanje njihovega položaja, ni bilo prav visoko na agendi dosedanjih vlad. Epidemija koronavirusa pa je položaj še dodatno zaostrila. Četudi je bila študentska populacija v protikoronskih zakonih deležna določenih ukrepov, so bili ti nezadostni, predvsem pa parcialne narave. Od leta 2017 naprej, ko je bil v parlamentu sprejet veljavni zakon za urejanje položaja študentov, tudi ta je bil poslanski, se s sistemskimi pomankljivosti študentske populacije ni nihče ukvarjal. Zato sem prisluhnil predstavnikom študentske organizacije Slovenije, ki so mi predstavili ključne sistemske pomankljivosti, ki pestijo študente. In skupaj s kolegi iz poslanskih skupin nepovezanih poslancev, LMŠ, SD, SAP in SNS, vložil proceduro predlog zakona, ki naslavlja vprašanja štipendiranja, zdravstvenega varstva, javnega potniškega prometa, subvencioniranje prehrane, bivanja študentov, visokega in višjega šolstva, delovnih razmerij oziroma študentskega dela. Naj nekoliko predstavim predlagane rešitve po posameznih sklopih. Področje štipendiranja. Predlagano je povečanje
državnih štipendij za 20% in dodatna razreda prejemnikov državne štipendije. Namreč, podatek iz raziskave Euroštudent 6 pravi, da slovenski študenti nadpovprečno slabo ocenjujejo svoj finančni položaj, kar 38% študentov poroča, da se srečujejo z zelo resnimi finančnimi težavami ob svojem študiju. Državne štipendije so v povprečju za približno 300 evrov nižje od povprečnih stroškov študenta. Očitno je torej, da državne štipendije kot ukrep, ki bi študentom iz socialno ogroženih okolij omogočil izobraževanje za doseganje svojega namena, niso dovolj visoke. Nadalje se predlaga odprava starostne omejitve pri pridobitvi pravice do štipendije. V zakonu o štipendiranju je za štipendiste določen splošni starostni pogoj za pridobitev štipendije, po katerem so do štipendij upravičeni dijaki, ki so pred dopolnjenim 22. letom starosti prvič vpisani v program sekundarnega, ter študenti, ki so pred dopolnjenim 27. letom starosti prvič vpisani v program terciarnega izobraževanja. Po mnenju študentske organizacije je starostni pogoj določen arbitrarno, zaradi tega je tudi diskriminatoren. Seveda tudi predlagatelji zakona menimo enako. Spremembo se omogoči sprejemanje štipendije tudi starejšim študentom, seveda vkolikor izpolnjujejo vse ostale pogoje. Nadalje se predlaga izjem dohodkov iz študentskega dela in kadrovski štipendij do višine minimalne plače iz izračuna upravičenosti do socialnih transferjev. Ena od funkcij študentskega dela je pomoč socialno šibkejšim dijakom in študentom, da se jim omogoči šolanje za želeno izobrazbo, tudi če prihajajo iz socialno šibkejših družin. Ker pa se prihodki študentskega dela upoštevajo pri izračunu upravičenosti do pravic iz javnih sredstev, je mnogo družin oškodovanih. Naprimer, govorimo o družinah, v katerih imajo enega ali dva študenta ali več. Prizadete so predvsem torej socialno šibkejše družine, ki zaradi dela otroka ali več otrok prejmejo nižji otroški dodatek in druge socialne transferje. Zato je potrebno študentsko delo izvzeti iz dohodka družine, ki se upošteva pri uveljavljanju pravic iz javnih sredstev, seveda do višine minimalne plače. Nadalje predlagamo ukrep z področja potniškega prometa. Rešitev predvideva brezplačni javni potniški promet dijakom in študentom na način, da se brezplačna uporaba javnega potniškega prometa zagotovi za relacijo med krajem stalnega prebivališča in krajem izobraževanja, ukolikor je oddaljenost med njima vsaj 2 km. Vlada oziroma resorno ministrstvo je v mestnem času od vložitve zakona v proceduro vložila v to proceduro, torej področje že uredila, zato bomo na seji matičnega delovnega telesa z amandmajem zadevo ustrezno sanirali oziroma predlagali črtanje tega člena. Nadalje predlagamo ukrepe z področja študentske prehrane. Višina subvencije za obrok študentske prehrane se s trenutnih 2,35 dvigne na 2,92 evrov, s čimer se nadomesti obdobje neusklajevanja višine subvencije v času krize, torej med leti 2012 in 2019. V omenjenem časovnem obdobju je država iz tega naslova privarčevala vsaj 4 milijone evrov. Prav tako so se v mestnem času podražile surovine, ki jih morajo zagotavljati ponudniki študentske prehrane pri nudenju študentske prehrane, kar se odraža vsakoletnim dvigom cen doplačila za študente. Podaljšuje se interval dnevnega koriščenja subvencionirane študentske prehrane od 7. do 22. ure in odpravlja omejitev koriščenja v poletnih mesecih. Študenti veljavno ureditev, torej od 8. do 21. ure in prepoved poletnih mesecih, ocenjujejo za nesmiselno. Študijske obveznosti se izvajajo tudi v poletnem času, naprimer priprava razno raznih del,
zaključnih del in podobno. Ob tem pa mnogo študentov v tem času upravlja tudi študentsko delo, pri katerem malica ni zagotovljena. Smiselno je, da študentom pri tem zaupamo, da znajo sami najbolje organizirati svoj čas izobraževanja in prehranjevanja. Trenutno veljavna zakonodaja omogoča koriščenje subvencionirane prehrane tistim študentom, ki prejemajo družinske pokojnine, ne pa tudi druge vrste pokojnin. S predlogom spremembe se dostop omogoči tudi prejemnikom invalidske pokojnine, ki so v nekaterih primerih redni študenti, zakonodaja pa jim dostop do sicer univerzalne pravice študentov onemogoča. Nadalje področje zdravstvenega varstva. Zdravnik v kraju študija. Študenti, ki študirajo zunaj kraja stalnega prebivališča, imajo pogosto težave z dostopom do primarnega zdravstva v kraju študija, saj imajo osebnega zdravnika v kraju stalnega prebivališča. Spremembo se vsaj nominalno uredi pravica do dostopa do osebnega zdravnika za te študente tudi v kraju študija. Področje bivanja, torej dotikamo se tudi bivanja višješolskih študentov v študentskih domovih. Trenutna ureditev v neenak položaj postavlja študente višješolskih zavodov, študenti, ki obiskujejo visokošolske ali univerzitetne programe. Le slednji namreč lahko bivajo v študentskih domovih, medtem ko študenti višješolskih programov lahko zaradi zakonskih določil subvencionirano bivajo le v dijaških domovih. Nadalje, opredelitev javnega razpisa za subvencionirano bivanje. Subvencionirano bivanje študentov je po mnenju študentske organizacije pravica, ki izhaja iz statusa študenta, čeprav področna zakonodaja le tega ne opredeljuje tako. Zato mora pogoje javnega razpisa za dostop do pravice do subvencioniranega bivanja določiti področni zakon, to je zakon o visokem šolstvu. Nadalje, področje višjega in visokega šolstva. Zagotavljanje enake obravnave študentov ter prepoved spolnega in drugega nadlegovanja ter trpinčenja v študijskem okolju. Znani so tudi nekateri primeri. V zadnjem letu je bilo večje število študentk pričelo opozarjati na psihološka in spolna nadlegovanja. Dotikamo se v predlogu zakona tudi omejitve višine stroškov, ki jih lahko visokošolski zavodi zaračunavajo za administrativne stroške vpisa in študija. V zadnjih letih se je namreč na vseh visokošolskih zavodih povečalo število plačljivih obveznosti znotraj študijskih programov. Najpogosteje se to odraža skozi višino vpisnine v vsak letnik, kamor se umešča vse več različnih stroškov. Na nekaterih študijskih programih se je vpisnina tako zvišala, da je nemogoče upravičeno trditi, da je vpisnina samo administrativni strošek, kot trdijo. Pojav epidemije te stroške še dodatno poudaril, saj dostop do storitev, ki naj bi jih pokrivala vpisnina, se je močno zmanjšal, vpisni stroški pa so ostali enako visoki. Študentska organizacija poudarja, da so prispevki za študij nepravični in omejujejo enak dostop do izobraževanja. Ureja se nadalje dodatno študijsko leto za rojenega otroka. Zakonodaja trenutno določa, da imajo študentke matere, ki v času študija rodijo, in študenti, ki v času študija postanejo očetje, pravico do podaljšanja študentskega statusa za eno leto za vsakega živorojenega otroka, kar je v redu. Določba, da podaljšanje statusa za eno leto velja samo za živorojenega otroka, pa ni ustrezna, saj ne upošteva fizičnih in psihičnih težav, s katerimi se soočajo študentke, ki zaradi različnih zdravstvenih zapletov rodijo mrtvorojenega otroka. Zato velja to dikcijo spremeniti. Ohranitev statusa študenta za študente višjih šol do konca študijskega leta, tudi če prej diplomirajo. Ureditev, ki že velja za študente na visokošolskih zavodih, po kateri ti obdržijo status študenta do konca študijskega leta, tudi če prej diplomirajo, želijo prenesti tudi na višje šole. Nadalje, uvedba digitalne študentske izkaznice.
To je smiselno zaradi očitnega tehnološkega napredka. Potem ureditev študentov, položaj študentov s posebnimi potrebami in posebnim statusom. Nadalje področja študentskega dela oziroma delovnih razmerij. Predlaga se uvedba dodatka na delovno dobo tudi za čas opravljanja študentskega dela. Na podlagi obstoječe zakonodaje delavcu pripada dodatek na delovno dobo, ki se določi v kolektivni pogodbi na ravni dejavnosti. Praviloma pa dodatek na delovno dobo praviloma znaša 0,5% bruto plače za vsako dopolnjeno leto delovne dobe. Vendar, dijakom in študentom z opravljanjem študentskega dela teče le pokojninska, ne pa tudi delovna doba. Z vidika dodatka na delovno dobo so tako posamezniki, ki opravljajo študentsko delo, le navidezno v enakopravnem položaju s tistimi, ki študentskega dela niso opravljali, saj oboji prično delo brez dodatka na delovno dobo. Študent, ki je v času izobraževanja opravljal študentsko delo, bo zato imel tudi nižjo osnovo za izračun pokojnine. Predlog dopolnitve ne predvideva obračuna in izplačila dodatka na delovno dobo v času opravljanja študentskega dela. Predlagatelji zakona ocenjujemo, da so spremembe potrebne in smiselne, če tudi vlada zgolj iz neko pragmatičnih razlogov nekaterim spremembam nasprotuje, ne pa vsem. Zakon nima kakršnega koli političnega predznaka, nastavijo sodelovanje s študenti, študentsko organizacijo in odpira najbolj pereča vprašanja njihovega udejstovanja v naši družbi. V nadaljevanju zakonodajnega postopka bomo seveda tudi glede na mnenje zakonodajne pravne službe pripravljeni še na dodatna usklajevanja, ki jih bomo pač uredili v okviru obravnave zakona na matičnem delovnem telesu. Hvala lepa. Hvala lepa Igorju Zorčiču, poslancu Državnega zbora Republike Slovenije za predstavitev. Zdaj besedo prenašam k Ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport in sicer k dr. Francu Janžekoviču, direktorju direktorata za visoko šolstvo. Izvolite, dr. Janžekoviču. Hvala lepo za besedo, hvala za predstavitev. Mikrofon, mikrofon. Išla. Hvala za besedo, hvala za predstavitev. Kot je že bilo rečeno, če zelo strnem svoje razmišljanja, z stališča vlade smo bili zadržani glede samega postopka predlaganja sprememb te zakonodaje, namreč zakon o urejanju položaja študentov je primarno na našem ministrstvu, vidimo pa, da se daj ta predlog sega na 6 drugih zakonov, kar vemo, da je kar lahko problematično. Mi se zavedamo, da so spremembe, ki so predlagane, pravzaprav utemeljene. Čez njih, sploh kar se tiče sprememb, ki se dotikajo zakona o visokem šolstvu, nimamo vsebinskih zadržkov. Tako ali tako smo jih načrtovali v prihajajoči načrtovani spremembi zakona o visokem šolstvu, tako da razen tega, da se nam sam postopek zdi malo nenavaden, po vsebinski plati pravzaprav nimamo zadržkov. Na nekatere nomotehnične nedoslednosti je opozorila zakonodajno-pravna služba, s čimer se v celoti strinjamo in če bo postopek šel dalje, bi res prosil, da se potem to implementira, da se zakon naredi bolj konsistenten, če bo šel v tej smeri. To je vse z naše strani. Hvala lepa. Najlepša hvala, dr. Janžekovič, za, bom rekel, zelo skepljeno predstavitev stališča ministrstva, vendar nič manj jasno zaradi tega. In besedo prenašam k Ministrstvu za infrastrukturo, k gospe Mateji Brancelj in sicer iz sektora za javni potniški promet. Gospa je tam na desno, kar izvolite. Ja. Dajte. Ja. Hvala.
Ja, na Ministrstvu za infrastrukturo smo s šolskim letom 2021-2022 vsem upravičencem do subvencioniranega prevoza že zagotovili možnost pridobitve dveh vrst relacijskih subvencioniranih vozovnic. To so subvencionirana vozovnica za 10 važen na mesec in subvencionirana mesečna vozovnica, ki pa velja za celotno območje Republike Slovenije. Vozovnica za 10 voženj na mesec zagotavlja 10 voženj za relacijo, mesečna vozovnica pa omogoča neomejeno število voženj na celotnem območju Slovenije. Podaljšali smo tudi obdobje subvencioniranega prevoza za dijake in študente in sicer za celotno šolsko oziroma študijsko leto, tako lahko dijaki uporabljajo subvencioniran prevoz do 31.8. tekočega šolskega leta in študentje do 30.9. študijskega leta, tako kot je tudi bilo predlagano. Tako da smo v bistvu z novim pravilnikom o določanju cen subvencioniranega prevoza določili enotno ceno za mesečno relacijsko subvencionirano vozovnico, ki velja na celotnem območju Slovenije. Skladno s spremembami zakona o prevozih v cestnem prometu, pravilnik več ne določa razredov oddaljenosti, na podlagi katerih je bila prej določena cena subvencionirane vozovnice, ki jo je plačal upravičenec, ampak upravičenec v primeru izbire mesečne vozovnice plača enotno ceno 25 evrov na mesec, ne glede na relacijo, na kateri potuje. Nova subvencionirana vozovnica, ki smo jo uvedli z letosnim šolskim oziroma študijskim letom, je bistveno poenostavila dosedanji sistem relacijskih vozovnic. Za uporabnika je veliko bolj ugodnejša, saj mu omogoča ne le potovanje od doma do kraja izobraževanja in nazaj, temveč tudi potovanje v prostem času po območju celotne države. In v bistvu s tem smo zagotovili vse predloge po spremembah subvencioniranja vozovnice za dijake in študente. Hvala lepa. Sicer nisem v celoti razbral, morda je to samo moja pomankljivost stališča okrog teh predlaganih sprememb, ampak pač ste opozorili na to, kar so neka dejstva. Verjetno mogoče bo potem tudi še priložnost, da tukaj kaj dodamo. Hvala lepa za Ministrstvo za infrastrukture in gospe Brancel. Beseda gre zdaj k Ministrstvu za zdravje in sicer k državni sekretarki Alenki Forte, ki bo predstavila pogled tega resorja. Prosim, izvolite, gospa Forte. Hvala lepa, lep dober dan, spoštovani gospod predsednik, spoštovani svetniki in svetnice. Podala bom stališče do tega predloga zakona bolj v luči stališča Ministrstva za zdravje. Torej, kot je že uvodoma predstavnik Ministrstva za izobraževanje, znanost in šport, je stališče vlade pravzaprav nekako zadržano do predloga tega zakona. Zakon se v 30. členu nanaša tudi na zakonodajo, ki se dotika zdravstva. Dotika se seveda zakona o pacientovih pravicah, zakona o zdravniški službi, zakona o zdravstvenem zavarovanju in seveda tudi zakona o zdravstvenem varstvu in zavarovanju. V delu, ki se nanaša na zakon o zdravstveni dejavnosti, bi po predlogu študentje imeli pravico do izbranega osebnega zdravnika tako na stalnem, kot tudi začasnem prebivališču. Takšen predlog bistveno posega v veljavno zakonodajo in bi eno skupino zavarovanih oseb postavljalo v privilegiran položaj. Z veljavno zakonodajo je namreč definiran institut izbranega osebnega zdravnika, ki je praktično eden. Dejstvo je, da je v Sloveniji premalo zdravnikov primarne zdravstvene ravni, ki sprejemajo zavarovane osebe. Zato si vlada in resorno ministrstvo prizadevata in predlagate tako kratkoročne rešitve, kot seveda naslavljamo tudi srednje in dolgoročne rešitve za odpravo tega problema. Dovolite, da omenim te kratkoročne rešitve, ki jih je vlada v tem mandatu
poskušala na primeren način urediti. Torej, sklepom vlade v decembru 2021 se je Zavodu za zdravstveno zavarovanje naložilo, da razpisuje programe za primarni nivo tako, da število timov povečuje, kjer na en tim pride 1895 glavarinskih količnikov, kar pomeni približno 1650 oseb. Pri pediatrih je tega seveda nekoliko manj, ker je utež obravnave predšolskih otrok in šolskih malo drugačna kot delovne populacije in seveda višja utež je spet v višjih starostnih kategorijah. Tako smo dosegli, da mora Zavod za zdravstveno zavarovanje razpisati večje število programov, kjer je torej izhodišče 1895 glavarinskih količnikov. To pomeni, da mora v letošnjem letu razpisati dodatnih 62 oziroma celo 64 timov. Ob tem je bil sprejet tudi posebni vladni projekt, ki omogoča nagrajevanje timov, ki delajo povečan obseg dela. Timi, ki imajo opredeljenih približno 2000 oseb oziroma 2400 glavarinskih količnikov, so lahko nagrajeni z do 30% višjo plačo. Torej je zdaj na strani izvajalcev, da se kljub težkim razmeram odločajo in pristopijo nasproti potrebam prebivalcev. Za spremembo zakona o zdravniški službi smo olajšali prihod tujih zdravnikov za spremembo, ki se nanaša na znanje slovenskega jezika. Slednje mora biti še vedno na visoki ravni, vendar je potrebno znanje jezika pravzaprav bolj usmerjeno v strokovno izrazoslovje. Tako lahko povem, da je bilo do leta 2000 vlog na Ministrstvo za zdravje zdravnikov, ki bi želeli delati v Sloveniji, okrog 200 nerešenih in na današnji dan sem preverila, je teh vlog le še 56, kar pomeni tudi, da je večina teh zdravnikov, ki izpolnjujejo pogoje, že zaposlenih pri izvajalcu in čakajo na nek postopek dodatnega izobraževanja, torej so že imajo status specializanta. In od teh vlogih je kar 15, ki se nanašajo na družinsko medicino in 15, ki se nanašajo na pediatrijo. V medsrednjeročne ukrepe naj omenim še to, da smo povečali vpis na obe medicinski fakulteti za 50 v študijskem letu 2021-2022. Potem je bil dodatno v interventnem zakonu sprejet ukrep, kjer se z 20% dodatka k osnovni plači nagradi specializante, ki se v letu 2021-2022 odločajo za specializacijo iz družinske medicine. Uvedli smo tudi štipendijsko schemo za študente višjih letnikov medicine, ki se zavežejo v pogodbi, da se bodo odločili za specializacijo iz družinske medicine in to naj bi se uveljavilo že v študijskem letu 2022 in 2023. Zavedamo pa se seveda, da to so le, je to pravzaprav ugašenje požara teh potreb in zato smo na Ministrstvu za zdravje ustanovili širšo delovno skupino, kjer smo se trudili, da smo povabili vse relevantne deležnike in pripravljamo strategijo razvoja zdravstvenih kadrov do leta 2035 in ta delovna skupina že zaključuje svojim delom in se nadejamo, da bomo lahko to predstavili vladi, verjetno pa bo zmanjkalo časa, da takšno strategijo potrdi tudi državni zbor. Torej, v zaključku Ministrstvo za zdravje se zaveda problematike in podpira vse zakonodajne predloge, ki prebivalcem Slovenije omogočajo dostop do izobraževanja, izboljšanje socialnega položaja in varnosti ter povečanje pravne varnosti in enakosti, saj to posledično pomeni višjo stopnjo javnega in osebnega zdravja. Hvala. Najlepša hvala državni sekretarki dr. Alenki Forte za predstavitev stališča Ministrstva za zdravje. Zdaj pa dajem besedo morda najpomembnejšim direktnim naslovnikom tega zakona, to je študentski organizaciji Slovenije. Jaz prosim, da eden od vas treh, ki ste tukaj opredeli ta stališča, to bo verjetno predsednika, ne? Ja, prosim. Ja, predsednik, najlepša hvala za besedo. Najprej seveda če se predstavite. Ja, lep pozdrav vsem, Andrej Pirjevec, predsednik študentske organizacije Slovenije. Bom poskusil čim bolj na kratko strnjeno predstaviti naše mnenje. Seveda, kot je vsem jasno, je zakon nastal pri nas, na študentski organizaciji Slovenije smo že od leta 2017, ko je bil sprejet prvi ZUPŠ, pripravljali vsebino za ZUPŠ 1. Tako da
V bistvu je to plod večletnega dela in ko smo ga želeli vložiti, je na to prišlo do tiste epidemije nesrečne in seveda smo se zavedali, da ni primeren trenutek za vložitev tega zakona in smo potrpežljivo čakali na pravi trenutek in zelo smo zadovoljni, da smo v sodelovanju s predsednikom državnega zbora gospodom Igorjem Zorčičem uspeli priti do dogovora in da smo julija lani ta zakon tudi vložili oziroma ga je vložil predsednik skupaj z ostalimi poslanskimi skupinami in bi se rad predsedniku tudi v imenu vseh študentov tukaj za to res zahvalil. V zadnjem letu smo na to iskali široko podporo za predlog zakona, tako pri predsedniku Republike Slovenije, pri predsedniku državnega sveta, ker smo tudi naleteli na podporo, skupaj smo organizirali tudi posvet na temo problematike med študentsko populacijo. Prav tako pa smo se sestali z vsemi parlamentarnimi strankami. Trenutno tudi poteka en krog zadnjega, moram reči, usklajevanja s strankami in občutki so dobri, kaže na to, da zakon uživa podporo na vseh političnih poljih, tako da mislimo, da je zakon dobro pripravljen in da prav zato tudi je naletel na, bom rekel, odobravanje med poslanci. Res pa je, da enako pozitivnega odziva kot predsednikov institucij in konec koncev tudi strank oziroma poslanskih skupin nismo prejeli strani vseh pristojnih ministrstev, konec koncev tudi vlade, ki je podala negativno mnenje na sam zakon. Me pa veseli tudi danes, ko poslušam predstavnike ministrstev, da očitno zdaj res vsi razumemo, da je zakon sam kot tak dober, tudi vzdržen, bil je tudi spremenjen na način, da predstavlja manjše breme za državni proračun. Prav tako smo poslušali mnenja ministrstev, bili smo na mnogih sestankih, na MDDSZ-ju, na ministrstvu za infrastrukturo, ker če morda ne veste, v štartu je bilo določen oziroma je bil člen, da bi bil prevoz brezplačen za študente, se pravi v relaciji od kraja bivanja do kraja študija, ker je ministrstvo za infrastrukturo se odločilo za to spremembo, torej 25 evrov za celotno Slovenijo, za prevoz, smo seveda to rešitev sprejeli, se nam zdi dobra in smo jo tudi podprli takrat, ko je bila ta, se pravi, ureditev nekako implementirana, tako da prav tako smo v bistvu z Ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport dobro sodelovali. Obstajajo tudi neki členi, ki smo jih prejeli, amandmaji, proti katerim nimamo nič proti, bodo najbrž vloženi na odboru. Gre za neke tehnične zadeve, glede same evidence, bo pa seveda je bolje več jasno, kako in kaj bo to vloženo v prihodnjih dneh, če bo. Mislim, kar se tiče vsebine, več kot toliko, kot kar je predsednik državnega zbora povedal, praktično ne moremo. Ne. Ukrepi zajemajo vsa področja študentskega življenja, izpostaviti gre mogoče res tisti dvig štipendij, 20% dvig v naslednjih treh letih, se pravi 10, 5, 5 po odstotkih, kot določajo zdaj prehodne in končne določbe in mogoče zagotoviti dodatnih 5 milijonov evrov letno za gradnjo in obnovo študentskih domov, glede na to, da vemo, da je to res kroničen problem, ker po podatkih že v Ljubljani več kot 2000 študentov čaka na posteljo v študentskih domovih. Tako da, kot sem že povedal, nekaj do nekaterih sprememb je prišlo, pričakujemo pa tudi seveda dodatne amandmaje tekom sprejemanja zakona, ni pa to neka zadeva, ki bi zdaj bistveno spremenila zakonsko materijo. Sama zakonska materija je takšna, kot jo je predstavil predsednik državnega zbora in jaz verjamem, da tudi bistvenih odmikanj od tega ne bo. Seveda se pa zavedam, tudi včeraj je ravno prišlo mnenje zakonodajno-pravne službe, bo tudi tukaj potrebno narediti nekaj uskladitev in seveda smo na to pripravljeni in verjamem, da bomo lahko to zelo hitro in učinkovito tudi uredili.
Trenutno so predvideni amandmaji, s katerimi se dopolnijo, kot sem rekel, prehodne in končne določbe, ter uskladijo višine državnih štipendij kot posledice uveljavitve sklepa na podlagi zakona za usklajevanje transferjev posameznikom in gospodinstvom, ker s 1. marcem gredo vsi socialni transferi gor, tako da čisto nominalne vrednosti moramo skupaj v bistvu s strokovnimi službami tukaj urediti. Predlaga se umik, kot sem vedel, določila v brezplačnih vozovnicah ter dvig višine subvencije za prehrano študentov. Za konec, da ne dolgovezim pretirano, zakon je neideološki, ne deli pripravljanje z namenom spodbujanja mladih k vključitvi v terciarno izobraževanje in k zaključku tega izobraževanja, s čimer želimo spodbuditi potencial znanja v slovenski družbi. Želimo, da se izobražuje čim več mladim, so s tem spodbujamo rast znanja, ki je edini kapital, na katerem lahko gradi slovensko gospodarstvo, glede na to, da nekih drugih virov nimamo. Zato želimo in upamo, da bodo kot takega zakon prepoznala tudi komisija državnega sveta, v naslednjem koraku pa tudi vse poslanske skupine in da bomo v marcu mesecu imeli nov zakon za urejanje položaja študentov, ki bo ustrezno naslavljal vse te problematike. Tako da to je to z naše strani. Še enkrat hvala. Hvala lepa tudi predsedniku študentske organizacije Slovenije Andreju Pirjevcu za jasno predstavitev tega stališča. Nimam več razpravljalcev, zato sprašujem, če se... Čujem, lahko še jaz se govorim? Nisem vabljen k tej točki, to najverjetneje je bila kakšna napaka, ker je naknadno prišlo skupno zasebnih visokošolskih izobraževalcev, minuto potrebujem. Vi ste vabljeni k drugi točki dnevnega reda, če se prav reči. Vsem ostalim razum tej, ta je prišla naknadno. Ja, sem vabljen, ste bili k drugi točki. Torej, razumem, sprašujem, lepa hvala, lahko povem eno minuto, ali ne? Ja, prosim, izvolite. Poglejte, zelo me kratko. Aha, se pravi, me ne slišite več. Okay. Je v redu? Poglejte, z vsem se strinjamo, razen z enim detaljem, verjetno je napaka, pri katerem minister za visoko šolstvo določa šolnine in stroške za vse študijske programe, tudi za nekoncesionirane zasebne. Tukaj seveda predlagamo popravek, verjetno je prišlo napake, do napake, da seveda minister določa šolnine in stroške za koncesionirane in za javne, za nekoncesionirane, za tiste, ki in katere država ne financira, pa so vendarle prejeli javno veljavnost, pa minister naj ne določa šolnin, ker to bi bilo zares precedenčnega primera. No? Verjetno je prišlo samo do izpada ali pa napake v dikciji. Ne verjamem, da je kaj drugega. Hvala lepa, to je vse. Hvala lepa tudi za vašo intervencijo. Besedo zdaj izročam svetnici in svetnikom. Razprava je odprta. Potem seveda dobijo ob koncu te razprave še predlagatelj možnost komentiranja. Prvi se je k besedi prijavil dr. Matjaž Gams. Prosim. Spoštovani gospod predsednik, spoštovane kolegice in kolegi, spoštovani gostje, vsem lep pozdrav. Veseli me, da obravnavamo to temo in upam, da jo bomo globalno podprli. Seveda so pa določene pripombe na mestu, ker tudi naš smisel, ne, da prerešetamo predloge in skušamo izboljšati. Glede, če pogledamo situacijo v ZDA, kakšen status imajo tam študenti, potem vidimo, da se tam zakreditirajo in to cele generacije, delajo popoldne. Se pravi, pri nas, kakorkoli začnemo razmišljati in delati primerjave z nekaterimi drugimi, ne, je situacija izredno godna in na to smo lahko vsi veseli in ponosni. Od študentov do staršev, do profesorjev in tako naprej. In seveda, zakaj pa ne bi še izboljšali? Odlično, seveda smo za to. Ne. Nekaj pripomb pa le imam, a ne osebno, in pa tudi preko inštitucij oziroma tistih pač, kar zastopam, to je znanost, akademija, inženirska in podobno. A ne. Recimo, če pogledate študentski servis, že nekaj let predlagamo, da ne bi študente, ko delajo, del denarja da se ne bi del denarja razporejal v privatne žepe. Kje je tle logika? Ne? In ta logika, da je študent, ki dela, recimo študent medicine, ki dela v bolnici, da je to delo, kot tretirano, obdavčeno na vse načine. Zakaj je to obdavčeno na vse načine? Se to je ja študent, ki se spopolnjuje, da bo potem bolj sposoben in bolj kvalitetno delal. To je, če imate prakso, pridete za stojn, niste nič obdavčeni, pa nič ne dobite. Ne? Ko bi pa zdaj študenta nekaj nagradili za svoje delo in da bi se še bolj izučil,
To je pa sankcionirano z, ne vem, z nekimi davki, s tem, da gre precejšen del v preko študentskih servisov v privatne žepe in tako naprej. To je totalno nelogično, ampak v vseh teh letih se za enkrat tega ni dalo spremeniti. Bi še enkrat ponovil ta predlog, ki sem ga že večkrat omenil, ne? Študenti, ki delajo na svojem področju, torej študent medicine, ki dela v gostinstvu, na primer, ki streže, ne, najbrž ne dela na svojem področju, ampak študent, ki dela na svojem področju, ti mora biti popolnoma neobdavčen, ker je to del njegovega študija in del njegovega napredovanja. To, da se to delo šteje kot nekako olešava za penzijo, to je pa drugi nesmisel, drobni nesmisel. Ne. Pri nas imamo tako najkrajšo delovno dobo v Sloveniji, zdravnike, čim izpolnijo pogoje za penzijo, jih brcnemo, da ne morejo več delati, krati pa uvažamo zdravnike iz tujine. To so take nelogičnosti, ker ne vem, kdo normalno bi jih sploh učel. Ne. Skratka, dejte že enkrat, lepo prosim, urediti študentski servis in pa možnost, da zdravniki o pomankanju zdravnikov, tisti, ki so upokojeni, da vskočijo in da delajo naprej, seveda tisto, kar morajo. Kirurg pri 70 letih težko opravlja svoje delo, lahko pa nek mentor ali druge pa zvrsto opravlja delo bolje kot vsi mladi zdravniki praktično. Predvsem je bilo govora o nekih problemih, tudi v teh besedilih in o spornem nadaljevanju, prej vemo, da so bili v medijih dodatki in podobno in tle je naše ali pa moje mnenje zelo decidirano. Ne? Gre za prodor, ne, cancel culture, seveda te negativnosti ali pa ko stran poti, ne, ali pa to, kar se narobe dogaja, je treba sankcionirati in pazljivo reagirati na to, ampak način, kako se dogaja, daje občutek, da gre za ta prodor cancel culture, se pravi, cancel treba nekoga skenslati. Treba je skenslati profesorja, ki ima neko svoje lastno mnenje in ni več njegova pravica svobode govora. Treba ga je skenslati, če ima neko drugo znanstveno teorijo, ki ni ravno skladna za neko večinsko teorijo njegovega, recimo dekana ali pa rektorja ali pa kogarkoli drugega. Ne? In to je grozljivo narobe. Te stvari so zajamčene z ustavo in kar naenkrat se pa pojavila neka cenzura, ne bom rekel v stilu Severne Koreje, ampak ta vrhunski del države in družbe ima pravico do svojega mnenja, do svobode, vse toliko bolj, ker je to ključno zato, da ostaja celotna družba odprta, strpna, ne pa da nekdo nekaj narobe reče in potem je takoj kriv, pri čemer se krši še eno osnovno načelo Evropske unije in pa zahodne civilizacije, da nisi kriv, dokler ti to ni dokazano. Medtem ko medij, če pogledate, karkoli se je zgodilo na katerikoli fakulteti, je bil takoj kriv. Brez vsakega postopka, brez vsakega dokazov, ti si avtomatsko kriv in si sankcioniran. Cancel culture, ne? In je s tem treba nehati in tudi tisti profesorji raziskovalci, ki v takem primeru takoj planejo po svojih kolegih, to je nedostojno, neprimerno in to tako se ne bi smeli obnašati med sabo kolegi. Ne? Ampak moramo najprej se podpreti, skrbno raziskati in če je nesporno, tako se potem reagira. Zelo mi je bila všeč ta pripomba glede rojstva. Tako veste, da sem uvedel to glavno tezo, da bomo izumrli, ne samo Slovenci, ampak tudi manjši evropski narodi, kar kaže preprosta računica, ne, 10.000 otrok na leto je premalo, koliko časa rabite, da zamenjate populacijo 2 milijonov? Ja, 200 let. In to ni taka drobna zadeva. Ne. Mogoče z leta v leto se to sploh ne opazi, ampak to so izredno močne sile, ki delujejo in jih je izredno težko korigirati oziroma odpraviti. Zato je ta predlog glede rojstva samo za čestitati in pozdraviti in bravo, take stvari si želimo. Ne. Še nekaj bi protestiral, zelo jasno in odločno, če ima sploh ni bilo govora do zdaj, ampak pri zdravnikih pa to stalno slišimo. Dali smo tudi že dvige celi vrsti drugih poklicov, od policistov do vojakov. Ne rečem, da ni bilo zasluženo, ampak visoka šolstva in pa znanosti so pa plače zaostale za poprečno plačo v Sloveniji za tam 30% približno. Res, da to ni, zdaj je glavna tema zakona, ampak da se to tako mirno ignorira, je pa nesprejemljivo. To sindikat, spoštovani predsednik, bi moral to bistveno bolje podpirati in reagirati. Ampak je pa to nekoč potrebno urediti in pogrešam, da bi tudi, odlično je, da zastopamo študente, pogrešam pa, da nihče ne zastopa profesorjev in raziskovalcev.
Na koncu iz zaključka bi dejal, da je v celoti gledano zakon odličen. Zakon je odličen, ima celo vrsto odličnih komponent, ki bi jih moralo podpreti, ponekod bi pa veljalo še nekoliko izboljšati dikcijo oziroma posamezne komponente. In zlasti me skrbi, ker je zdaj pred volilnem času cela kupica predlogov, kaj vse bi dali, a ne? Zdaj vemo, da je kandidatov za te volitve približno 10-krat preveč, običajno to je normalen, pozitiven pojav demokraciji, ampak posod se pojavlja ta želja, da bi se še nekaj dalo eni, pa drugi, pa tretji skupini ljudi, ne? Če to se štejete, vidimo, da se bomo spet prezadolžili in bo spet problem. Ne? In zato žal nisem slišal nobene številke, niti nisem besedilo opazil, ali je morda nekatere komponente gotovo niso nič drage, nič posebej drage. Recimo, če uredite študentski servis, bomo vsi na boljšem, boste denar prihranili, ne da ga boste zgubili. Ne. Ampak nisem pa slišal nobene finančne analize od nikogar, ali je morda kakšna taka komponenta, ki pa je v resnici predraga in relativno malo nudi. Hvala lepa. Hvala lepa, prosim, izvoli. Hvala lepa za besedo, spoštovani predsednik, spoštovani prisotni. Jaz ne bom preveč dolg, ker je bilo že marsikaj povedano. V bistvu jaz podpiram ta predlog zakonodaje, kajti vemo, še posebno v tem času korona krize je prišlo do velikih psihosocialnih problemov znotraj študentske populacije. V bistvu to so predvsem finančne težave in s tem povezan nadaljevanje študija. Kot družba si moramo zavzemati to, da imamo brezplačne študije, da v bistvu podpiramo mlade sile, da zaključijo študij in da jim omogočimo pogoje, v katerih bojo lepo napredovali, pa tudi v katerem bomo kot družba rasli. Ne smemo si dovoliti tega, da bomo naš prostor študijski zaprli in da bomo imeli dostop do teh dobrin, samo tej, ki so premožnejši in ki so v bistvu, ki imajo kapital za to, da se izobražujejo. Prostor mora biti odprt za vse, nas je malo in vsega posameznika moramo spodbujati k temu, da zaključi svoj študij. Jaz bi tle malo se ne strinjam z gospodom dr. Gamsom, kajti spolno nadlegovanje in trpinčenje ni samo enosmerni pojav. Ne? To ni samo pojav to, da študentje to v bistvu izpostavljajo. Živim v Novi Gorici, ker smo blizu Italije, pa zdaj v teh dneh je v bistvu eklatanten primer, ko dve univerzi štrajkajo v bistvu že 14 dni, ker so bile določene študentske izpostavljene tem pojavu, pa nihče ni odreagiral. Najbolj žalostno na tem primeru pa je to, da kolegi, ki delajo na univerzi, o tem so mežali, tiščali zaprte oči, vsi so vedeli, kaj se dogaja, ampak noben od kolegov, profesorjev tega ni prijavil. Ne? Tako da v bistvu tle je dvosmerni promet in mora biti dobro razumevanje situacije z obeh strani, tako strani študentov, v bistvu, ki prijavljajo to, kje je ta meja med spolnim nadlegovanjem in trpinčenjem, kot tudi pri kolegih, v bistvu profesorjih, ki morajo, ko vidijo to, tudi sami imeti toliko moralne in bi rekel moralnih vrednot, da to prijavijo nadrejenim, kajti tudi dogaja se to, da so tudi profesori v nekih stiskah in se ponavadi molčijo, to ne prijavijo, tako da je v bistvu tle je dvosmerni promet in vsekakor mislim, da je to tematika, o kateri smo mogli še marsikaj povedati in te zadeve odpred, kajti sam menim, da se to večkrat pomedlo pod preprogo in ko se reče uno, gremo naprej in pustimo to primeru. Ne? Tako da smo si mar zdaj zaprli tudi mi sami oči pred temi problemi, o katerih se danes pogovarjamo, tako da jaz to vsekako podpiram. Kot pravim, ni to enosmerni promet. V enem delu se tudi z dr. Gansom strinjam, ne smemo takoj stigmatizirati tudi profesorja, ne, ampak mora biti tukaj ustrezni inštrumenti, da se to nadzoruje, da se preveri in da se potem spreme ustrezne ukrepe, tako proti profesorju, če je potrebno, kot tudi proti študentu, če to lažno prijavi. Ne? Tako da jaz ne zagovarjam nobeno tukaj od strani, ampak mora biti nek fair, bi rekel, odnos in mora biti tudi, bi rekel, fair raziskava, da, oziroma preiskava dogodka, da pridemo potem do nekih zaključkov in da se to ne politizira oziroma da se to ne potem razčišuje v medijih, tako kot je tudi profesor Gams povedal. Tukaj mislim, da je ena fraza mi je bila zelo všeč strani predstavnika oziroma predsednika študentske organizacije, da je raz znanja, to je kapital,
To mislim tudi jaz, mislim, da je samo dobro učeča se in bi rekel podkovana družba ta, ki nam bo prinesla napredek, ne pa ne glede na ideološke, politične in druge zaznave posameznika in tudi na različna mnenja, kajti uspešna družba je tista družba, ki sprejema drugačnost, ki sprejema drugače mišleče in ki se med seboj pogovarja, ne pa zapira na neke okove in tam kuje neke zarote in kaj drugega. Tako da jaz bom to podprl, vsekakor pa je tukaj so še pripombe zakonodajno-pravne službe, mogoče pa te popravke, o katerih ste govorili, vendar mislim, da v celoti je zakon sprejemljiv in da pričakujem, da ga bo tudi državni zbor oziroma da ga bojo poslanci podprli. Hvala. Hvala lepa državnemu svetniku Tomažu Horvatu. Zdaj izročam besedo kolegici dr. Branki Kalenič Ramšak, potem pa še Tonetu Hrovatu, pa še Dejan Crnik se je tudi javil. Hvala lepa. Jaz samo kratko rečem, da zelo podpiram ta zakon. Očitno je torej dolgo časa nastajal in študenti so bili v bistvu res ena glavnih žrtev, ampak nekako spregledani v senci v času korone. Pogosto v bistvu odrivamo to problematiko na čas, ko bo vse idealno, takrat bomo pa še reševali študentske težave. Znanje, kot je bilo že rečeno, je naša prva vrednota. Ne. Nimamo velikih industrij, nimamo nekih naravnih bogatstev in v bistvu vse moramo vlagati v mlade in v znanje. Tako da verjamem te pomankljivosti, ki so jih predstavniki ministrstev izpostavili, se verjetno v tem procesu da še rešiti v procesu z amandmaji, ampak v globalu je pa vendar zakon torej odličen, kot smo slišali in ga odločno podpiram. Z vsemi seveda temi poudarki, ki so bili pa tudi že izrečeni. Tako da hvala lepa in bom za. Hvala lepa dr. Branki Kalenič Ramšak za stališče. Kolega Tone Hrovat, beseda je tvoja. Hvala lepa, spoštovane kolegica, kolegi. Mislim, da je jaz tudi zakon vse točke podpiram, ker so točke, ki bi bile zelo dobre, če bi bile že narejene že pred korono. Veliko je pozabljenih stvari, ki že trajajo. Po 12-13 let se ni nič spremenilo, ko je šlo za prehrano, ne bo to za dijake ali karkoli, pa so jih v tem času marsikaj podražilo. Je pa oblikovan tako, kot bi bil antikoronski zakon. To se pravi skupek vseh vrhunskih pozitivnih stvari iz vseh zakonov, ki bi jih sanirali, zdaj bom rekel, z enem KPK, katerem koli številko. To bi bilo dobro. To, kar je dr. Ježekovič rekel, mislim, da je bilo pametno to se uskladiti tudi z vlado, ker jaz mislim, da tudi vsi ki tu so tudi v vladi na vseh zakonodajih bi to zelo dobro podprli, ker gre za skupek dobrih stvari na vseh področjih. Seveda bi ta zakon žihar bil narejen že pred korono, že pred krizo, ker se je že takrat pozabilo na marsikaj, pa vendar nikoli ni bilo ne denarja, ne časa in tudi ne zanimanja, pa politične volje. Zato je sedaj politična volja odlična, sedaj, ker je to odličen program, predvolilni program in bi tudi želel, da se ga tudi uresniči. Seveda pa v taki obliki, kot je protikoronski, ne, krizni zakon, bi pa bilo fajn, da ga se tako uskladi, da ne bo tako zgledalo, ker ta zakon ni krizni, ampak je bil predkrizni, potrebe so bile predkrizne in so še seveda ostale še danes. Morate se zavedati, da 12-14 let pravzaprav imamo malico za dijake 2-42, za mladino, ki najbolj raste, za 2-42, zdaj bom pa rekel s kvalitetno, bom rekel s kvalitetnimi surovinami malice za tazga mladeniča ali mladenko ne morete skuhati. Jaz to pripovedujem, že neparkrat smo že tudi na komisiji, če se spomneš, predsednik, pa so vsi kimali, ne,
pa noben nič naredil. Ampak to že pred 5 leti. Tukaj hočem reči tako, ne, da to je zelo popularno, nujno, sistem je protikoronski, zdaj smo teh navajni, jaz sem bil kar zato, da se ga spreme, vendar je pa treba povedati, da bi bilo mogoče še kaj započistiti, ker smo mogoče povzabili, pa mogoče dati v tiste zakone, da ne bi potem to striglo med zakoni med sabo in bi bilo samo na papirju, pa se ne bi nič uresničilo. Tega se jaz bojim. Tako da je predsednik državnega zbora, mogoče dajte skoordinirati, ne, tudi z vlado, da se te stvari tako naredijo, da ne bodo samo sprejete, uresničene pa ne. In tukaj tudi prosim, tudi mogoče predlagam študentom, ne, da tukaj sodelujejo na tak način, da bodo stvari šle v realizacijo. Ker je veliko teh obljub, bo zdaj le veliko, ne, vsak bo svoje delo, pa se bo hvalil, v resnici se pa potem ne bo zgodilo. In bi bilo prav, da se to konzistentno spravi v zakonodajo, da bo vsako resor vzel to za svoje. Ker zdaj to bo pasalo sicer na šolski resor, zdravstveni zdaj že ima pomislike, ne? Pa še kateri bomo pomislike, pa bo potem se to sfinžilo. In tukaj imam jaz problem. Zdravstveno bom mogoče, kaj gospa pripovedovala, dejansko je pomembno, da ima študent doktorja tam blizu, kjer skus študira pa živi, tudi občasno. Zato mislim, da tukaj ne bi smelo biti nič, bo pa eden razbremenjen, bo pa drugi malo bolj obremenjen zaradi tega, tako da tudi ta člen je kar v redu. Vendar ni pa v redu zato, ker je raztresen, pa bo vsak po svoje, vsak resor po svoje malo kontriral, kar pa ni dobro. Zato predlagam, da se ga spravi v tako obliko, da bo veljal, ne samo, da bo obljubljen. Hvala lepa. Hvala lepa tudi državnemu svetniku Tonetu Hrovatu, še državni svetnik Dejan Crnek. Prosim, izvoli. Ja, hvala lepa, predsednik, spoštovani gostje. Sej zelo podobno razmišljamo, tako da ne bi prav dolg bil, ker se je bilo že veliko povedan pred mano. Jaz sem se tudi hotel navezati na to, kar je bilo rečeno, da ta zakon pač posega tudi v druge zakone. In se hotel mačkan obrniti podoben kot tone, ampak da smo v teh 2 letih sprejeli kar nekaj zakonov, ki so posegali v druge zakone. In jaz se mogoče strinim, da ta zakon je krizni zakon za to populacijo in je prav, da ga pač sprejmemo. Verjamem pa, da bojo do končnega sprejema uskladili, verjetno se to tudi, kar se ti upozoril, ker se pač nekaj strinjam, da bo lahko tudi izvedljiv, ne da bo samo na papirju. Mi je pa všeč tudi to, ker ta zakon očitno izhaja iz konkretnih, res tistih konkretnega življenja študentov, ki je bil nekako implementiran znotraj tega zakona, ker res naslavlja probleme take, ki jih imajo in tudi rešitve, ker je vsekakor za pozdrav, za podprt. Mi je pa še posebej všeč tudi tista zadeva v zvezi z študentskimi domovi, ker ti prav v teh univerzitetnih mestih se vsekakor soočamo z pomankanjem prostora in kot lokalna skupnost težko kaj pomagamo, ker pač nimamo ingerence. Ne? Zato je večkrat je slišati, da ne lokalna skupnost nekaj naredi, ampak pač to področje je postavljeno pod področje države in upam, da bo država tukaj naredila korak, da bomo tudi mi se lahko potem priključili s svojimi idejami in zmožnosti, da to pomagamo. Tako da vsekakor podpiram ta zakon in želim, da bi bil sprejet, ker je krizni zakon, tako kot smo jih imeli nekaj že v teh 2 letih in mislim, da če se lahko resori poenotijo v tistih zakonih, se bojo pa tudi v tem zakonu. Hvala lepa tudi Dejanu Crneku. Zdaj, sam bom skrajšal razpravo, ker ste povedali tisto, kar bi tudi sam povedal, kar se tiče podpore temu zakonu, kar je edino, kar je potrebno, da povem, zato s tem zapiram razpravo svetnice in svetnikov in dajem priložnost predlagateljev, če želi komentirati še povedano, sicer bomo potem glasovali o zakonu. Prosim. Jaz bi se vam samo na kratko zahvalil za to konstruktivno debato. Seveda pri vsakem zakonu se postavlja vprašanje, kakšne so finančne posledice, ampak ta zakon res ni en tistih, ki bi kogarkoli postavljal v kakšen luksuzen položaj. Gre za dejansko zagotavljanje osnovnih pogojev študentov, njihovega izobraževanja
In jaz mislim, da besede, ne, ki jih lahko postavimo na nek skupni imenovalec današnje debate, so prav te, da je znanje naš kapital. In jaz upam, da bo ta zakon, ki je nastal v študentski organizaciji pri študentih, vendarle dosegel svoj namen. Hvala lepa za podporo. Hvala lepa, gospod Zorčič. Predlagam sklep komisiji, komisija državnega sveta podpira zakon za urejanje položaja študentov. Želi kdo obrazložiti svoj glas? Replika, na? Ja sem bil. Aha, prosim. Predsednik, hvala za besedo. Pač v pravilniku je tako, ne, če si imenovan, imaš potem pravico do odgovora. Najprej bi še enkrat seveda pohvalil ta zakon, tako kot vsi, odlično, da imamo končno nekaj tudi za študente, pogrešam pa, da imamo še nekaj za profesorje pa za raziskovalce, ampak to ne štejmo to kot minus temu zakonu, ker je odličen, samo tam pa je manko, ne, in dajte že kaj narediti. Ne. Replika je pa naslednja. Ne. Govor je o tem, da ne smemo zapreti oči pred tem spolnim nadlegovanjem. Sigurno se strinjam s tem kolegom, to je sigurno pripomba na mestu, ker bi se dalo tako razumeti. Moja poanta je bila drugje. Pred nekaj časa je bilo moderno kritizirati vse fakultete pa profesorje, zato ker je bilo nekaj dodatkov izplačanih, pa tudi denar je bil relativno majhen, ne, za tiste dodatke. Ampak če je bilo narobe, treba uroditi. Samo ni pa treba delati z tega vesolne probleme in napihvati afere. Zdaj se podobno dogaja pri spolnem tem nadlegovanju. Kolikor vem, so ne 3 ali 4 primeri, se upravičujem, lahko jih je več. Sam delam 50 let na inštitutu Jože Štefan, učil sem na več kot 10 fakultetah, praktično celo življenje. In praktično nikjer se ne spomnim, da bi bil katerikoli primer takega dogajanja. Nikjer, ker so profesori, profesorice, študenti, raziskovalci in raziskovalke so izredno visoki, tukaj so izredno visoki etični kriterije, daleč višji kot pa v drugih poklicih. In zakaj se potem namenoma blati te poklice, kot so profesorski pa raziskovalni, se pravi tisti vrhunski slovenski raziskovalci, ne vem, ampak ta odnos je zelo nezdrav. Če greš na ulico, dobiš, aha, tam ste pa sami, ne, spolni nadlegovalci, ja, kje pa so, če jaz nisem nikjer videl, pa celo življenje živim tu. Ne. To je nekaj narobe in to očitno gre za nek negativni pojav, do katerega bi treba biti pazljiv. Gre za namerno balatenje cele sfere, celih sfera. Ne. Seveda, tisti posamezniki, ki so nekaj narobe naredili, tam je treba zadeve preko urediti, tako kot je pravilen postopek. Ampak tukaj na teh vse enem in drugem pojavu mislim, da gre za druge načrte odzadje, kot pa za tistih nekaj problemov, ki se zgodi tudi na tem področju. Tudi na tem področju se take stvari dogajajo in jih je treba razčistiti. Hvala lepa. Hvala lepa tudi še enkrat dr. Gamsu, čeprav moram povedati, da natančno po poslovniku bi morala biti replika v času razprave državne svetnice in svetnikov, ne potem, ko je razprava zaključena, kar pomeni, da se je treba odzvati v okviru razprave, na, če želi še kaj komentira. Ampak ne glede na to, mislim, da ni prišlo do kakšne večje kršitve poslovnika. Torej, hvala lepa še enkrat, predlagam še enkrat sklep, da komisija za, kako se že točno imenujemo, za kulturo, znanost, šolstvo in šport podpira zakon za urejanje položaja študentov. Želi kdo obrazložiti svoj glas? Ne želi, glasujemo, kdo je za. Ugotavljam, da smo soglasno podprli ta zakon, kar je zelo spodbudno. Jaz mu želim seveda uspešno pot še naprej v državnem zboru. Hvala predlagatelju, vsem gostom, študentom in določimo še poročevalca. Lahko to delo upravim jaz? Takrat lahko. Drugi, tretji, dve. Ne vem. Aha, potem pa morda, če bi lahko to Branka Kalenič Ramšak naredila. Drugega, tretjega ob 9:00 je. Drugi, tretji, sreda.
Ok, potem pa prosim, če bi lahko doktor Kalinič Ramšakova v imenu komisije to povzela. Hvala lepa, Branki. Prešli smo k tretji točki dnevnega reda, to je k predlogu zakona o dopolnitvah zakona o visokem šolstvu. Predlagatelj je poslanec gospod Jožef Horvat, zato ga prosim, da predstavi, ker izvolite, gospod Horvat, da predstavite predlog zakona. Ja. Spoštovani gospod predsednik, spoštovana gospoda državna svetnica, gospodje državne svetnike, odlični gostje, lep pozdrav in hvala za priložnost, da lahko danes vaši cenjeni komisiji predstavim predlog zakona o dopolnitvi zakona o visokem šolstvu. Gospod predsednik, danes bomo govorili, če malo poenostavim, o vojaških šolah. Tako se namreč imenuje tudi naslov 5. poglavja zakona o obrambi vojaške šole. Če mi dovolite samo dva stavka, širši koncept. Vsi vemo, vsi poznamo, da so znanstveno raziskovalni vojaški laboratoriji iznašli tudi veliko rešitev, ki pomagajo človeštvu in brez katerih danes več ne znamo ali pa ne bi mogli živeti. Vse veste, na kaj mislim ta trenutek, mislim na internet oziroma na zgodovino interneta. In tudi vsi vemo, da ob koncu 60-ih let je ameriška vojska odkrila prednosti in možnosti računalniških povezav, a tedaj prav gotovo še nihče ni slutil, da se bo to omrežje tako hitro razširilo. Internet torej izvira iz vojaškega omrežja ARPANET, ampak bodi dovolj o tem. Prebral sem zanimivi prispevek Centra vojaških šol Slovenije, veste, da je lociran v kadetnici v Mariboru. Center vojaških šol je nosilec vojaškega izobraževanja in usposabljanja posameznika v slovenski vojski in zapisali so, citiram, ob 30-letnici osamosvojitve Slovenije je dozorel čas za ustanovitev novega vojaškega visokošolskega zavoda. V Sloveniji še nikoli v zgodovini ni bilo vojaške visokošolske ustanove, se je ni hotela ali dovolila oblast v Beogradu, še prej pa na Dunaju. In kot rečeno, ob 30-letnici samostojnosti je dozorel ta čas. Malo sem že omenjal zakon o obrambi, ki kot veste za sprejem oziroma za spremembo potrebuje v državnem zboru kar dvotretjinsko večino. In prav temelj za vojaško šolstvo je postavljen, je zapisan v zakonu o obrambi, v poglavju 5, ki se imenuje vojaške šole, v členu 64, namreč govori, da šola za podčasnike se lahko organizira kot višje šolsko izobraževanje, šola za častnike kot visokostrokovno oziroma univerzitetno izobraževanje in poveljniško štabno usposabljanje kot podiplomski študij v skladu s splošnimi predpisi. Zdaj pa k zakonu. Najprej pojasnilo. Gre torej za poslanski zakon, ker sem prvo podpisani, in mi smo ta zakon najprej vložili 25. novembra lansko leto, potem je ministrstvo za obrambo ta zakon usklajevalo z rektorsko univerzo, z ministrstvom za šolstvo in bilo je nekaj pripomb, ki so za nas predlagatelje bile izjemno dobrodošle. V skladu s poslovnikom državnega zbora je bilo možno, ker zakon še ni bil v proceduri, te pripombe upoštevati, vse smo upoštevali in zato smo besedilo zakona
28. januarja letos zamenjali. Danes lahko povem, da rektorska univerza s tem soglaša, da soglaša tudi minister, pristojno ministrstvo za izobraževanje. Mimo grede, pod koncept tega zakona se je podpisal tudi nekdanji obrambni minister, profesor dr. Anton Grizold. Če dovolite na kratko predstavitev tega zakona, verjamem, da ste ga prebrali. Gospe in gospodje, Ustava Republike Slovenije določa poseben pravni položaj obrambe v svojem 124. členu, pri čemer velja temeljno izhodišče, da se z zakonom, ki ga sprejema dvotretjinska večina navzočih poslancev, določi zlasti vrsta, obseg in organizacijo obrambe države, izvajanje vojaškega izobraževanja in usposabljanja za oborožen boj in druge oblike vojaške obrambe je ena izmed temeljnih nalog slovenske vojske. Resolucija o splošnem dolgoročnem programu razvoja in opremljanja slovenske vojske do leta 2025, bila je sprejeta leta 2010 v času Pahorjeve vlade, glede vojaškega izobraževanja določa, da bo nadaljnji razvoj vojaškega izobraževanja in usposabljanja temeljnih vojaških ved ter vojaško-strokovnih in specialističnih znanj, veščin in izkušenj organiziran v sodelovanju z javnim izobraževanjem in raziskovalnim sistemom. V slovenski vojski bodo z namenom ohranjanja in razvoja vojaško-strokovnih in specialističnih znanj povezani operativna praksa in razvojno-raziskovalne ter izobraževalne dejavnosti. Resolucija kot eno izmed prioritet pri razvoju slovenske vojske določa izoblikovanje celovitega sistema vojaškega izobraževanja in usposabljanja v sodelovanju z javnim izobraževalnim sistemom. Ta resolucija, ta trenutek ni več v veljavi, zakaj ne? Ker je državni zbor februarja, torej ta mesec sprejel podobno resolucijo do leta 2035, kjer pa izobraževanje, vojaško izobraževanje praktično ohranja v istem kontekstu. Da se premaknemo naprej, kakšni so pravzaprav cilji tega zakona. Cilj predloga dopolnitve zakona je uskladitev zahtev in pogojev za vzpostavitev ustrezne pravne podlage za ustanovitev samostojnega visokošolskega zavoda za potrebe vojaškega izobraževanja skladno z določbami zakona o obrambi, ki sem ga že citiral, ter 124. členom slovenske ustave. S predlagano dopolnitvijo bo omogočen nadaljnji razvoj vojaških ved in s tem tudi vojaškega poklica. In sicer na način, ki je primerljiv z drugimi državami parlamentarne demokracije. S tem bo zakon uveljavil rešitev, ki bo tudi na področju vojaškega izobraževanja omogočila primerljivost in nadaljno povezljivost obrambnega sistema s severnoatlantskimi integracijami. S tem pa se bo izboljšala sposobnost slovenske vojske za sodelovanje v sistemu kolektivne obrambe pri obrambi Republike Slovenije, pri izvrševanju obveznosti prevzetih z mednarodnimi pogodbami in pri zagotavljanju nacionalne obrambe ter drugih zakonskih nalog slovenske vojske. Kakšne so rešitve? S tem počasi tudi zaključujem. Rešitve, to poglavje seveda najpomembnejše, dopolnitev zakona bo omogočila ustanovitev in akreditacijo samostojnega visokošolskega zavoda za potrebe vojaškega izobraževanja, katerega ustanovitelj je lahko samo Republika Slovenija. Republika Slovenija bo svoje ustanoviteljske pravice izvajala prek upravnega odbora visokošolskega zavoda. Poseben položaj visokošolskega izobraževanja s področja vojaških ved v nacionalnem interesu se bo zagotavljal tudi prek izdaje soglasij k akreditaciji študijskih programov s področja Klasius P do 16, 10, 31 vojaštvo in obramba.
Študij na prvi stopni bo interdisciplinaren. Novo ustanovljeni visokošolski zavod bo na prvi stopni soizvajalec študijskega programa z drugimi visokošolskimi zavodi, ki bodo akreditirali in razpisali študijske programe z vojaškim izobraževalnim modulom. Z navedeno rešitvijo se bo povprečna starost častnikov na prvi dolžnosti sedanjih 28 predvidoma znižala na 23 let. Na drugi in tretji stopni bodo v okviru visokošolskega zavoda za potrebe vojaškega izobraževanja akreditirani novi študijski programi, ki bodo temeljili na znanju in izkušnjah obstoječih internih izobraževalnih programov, ki se izvajajo v okviru poveljniško-štabne šole. Oblikovanje visokošolskega zavoda za potrebe vojaškega izobraževanja bo tudi ustrezno izhodišče za začetek sistematičnega razvijanja vojaških znanstvenih disciplin, znanstveno-raziskovalno dejavnost in enakovredno vključevanje v nacionalno ter mednarodno izobraževalno in znanstveno-raziskovalno skupnost. Vsi potrebni materialni pogoji za delovanje visokošolskega zavoda se bodo zagotovili v okviru infrastrukture Centra vojaških šol, kadetnica Maribor, kar sem že omenil, kadrovski pogoji pa s kadrom zaposlenim v okviru visokošolskega zavoda ter s pomočjo obstoječega predavateljskega zbora iz Slovenske vojske, ministrstva za obrambo ter tudi zunanjih sodelavcev, ki bodo habilitirani ob upoštevanju standardov za izvolitev v nazive NAKVIS. V podporo vključevanja vojaškega izobraževanja v javni izobraževalni sistem se je pozitivno izrekla tudi rektorska konferenca Republike Slovenije, če bodo upoštevani vsi mehanizmi, ki zagotavljajo kakovostno izvajanje izobraževalne dejavnosti, vključno z akreditacijami šolskih programov in zavoda strani NAKVIS. Predlagane spremembe so usklajene tudi z ministrstvom za izobraževanje, znanost in šport. Kakšnih finančnih posledic za proračun države ta dopolnitev zakona nima. Sredstva bodo zagotovljena s prerazporeditvami znotraj finančnega načrta proračunskega uporabnika 1914 Slovenska vojska. Toliko, spoštovani gospod predsednik, za uvod in sem pripravljen odgovarjati na vaša morebitna vprašanja. Hvala lepa. Hvala lepa, spoštovani poslanec, gospod Jožef Horvat, za predstavitev zakona. Besedo izročam ministrstvu za izobraževanje, znanost in šport, doktorju Francetu Janžekoviču. Državni sekretar, lepa. Prosim. Spoštovani, hvala gospod poslanec za predstavitev. Tako kot ste slišali v začetku, je že bilo nekaj usklajevanj, tako da hvala lepa, da ste akceptirali naše poglede. Kljub temu bi pa na začetku želel povedati, da ministrstvo za izobraževanje oziroma vlada podpira vse aktivnosti razvoja študijskih programov na celotni sferi univerze oziroma univerzitetnega prostora. Tukaj mislimo, da aktivno podpiramo univerze v razvoju in v izvajanju vseh segmentov, ki kot družba izvajamo, če hočete, od humanistike, umetnosti, naravoslovja, tehnike in v ta kontekst sodi tudi vojska. Delimo tudi nedeljivo, ali pa delimo z vami to prepričanje, da Slovenska vojska potrebuje univerzitetno izobraženi kader, to je edini garant za uspešen razvoj tega segmenta naše družbe. Pri tem moram tudi izpostaviti, da izobraževanje na visokošolskih zavodih pomeni neločljivo izobraževanje in raziskovanje in je to zelo pomemben segment v razvoju kakovosti. Namreč, ustanovitev vojaške akademije si predstavljamo samo v okviru obstoječega sistema zagotavljanja kakovosti, ki teče preko NAKVIS-a in sedaj ta predlog temu sledi, zato več nimamo nobenih zadržkov, da ta
projekt gre naprej in ga v taki luči tudi podpiramo. To je edini garant, da bodo tudi kadri, ki bodo delali v tej inštituciji, zavezani in izobraževalni in raziskovalni dejavnosti. Še eno, dve stvari bi želel izpostaviti. S tem, ko bodo diplomanti Vojaške akademije pridobili javno veljavno listino, torej diplomsko listino, bodo tudi uvrščeni v slovenski okvir kvalifikacij. To je pomembno z tega vidika, kaj ti lahko si predstavljamo, da ne bodo vsi diplomanti nadaljevali svoje kariere v vojaški službi, ampak bodo šli v civilno ali pa bodo tekom svoje kariere zamenjali službo, ne vem, ali v javni upravi, kjerkoli pa že. Z tega stališča je zelo pomembno, da akreditacija gre skozi NAKVIS, po tretji strani pa to tudi pomeni ustrezno mednarodno umeščanje take univerzitetne inštitucije, torej v mednarodno okolje, in ker ugotavljamo, da je zdaj vsemo temo ta predlog zakona sledi vsem tem našim usmeritvam, ga v obstoječi obliki podpiramo in mu želimo sprejetje, pravzaprav pa se po eni strani tudi veselim ustanovitve Vojaške akademije, kakorkoli se bo že imenovala, skratka visokošolske inštitucije, ki bo izobraževala vojaški kader. Hvala lepa. Hvala lepa državnemu sekretarju za stališče. Zdaj bom prosil dr. Francija Demšarja, Nacionalne agencije Republike Slovenije za kakovost visoke šolstvo, da tudi torej agencija opredeli svoje stališče do tega zakona. Prosim, dr. Demšar. Ja, hvala za besedo. Čisto na kratko. Predlog zakona odpira možnost za ustanovitev takega visokošolskega zavoda. Ne ustanavlja ga. Ustanovitev je podvržena seveda enakim kriterijem kot ustanovitev kateregakoli drugega samostojnega visokošolskega zavoda. Organizacija, kadri, študenti, materialne razmere. In glede na omenjeno kadetnico, glede na omenjen kader, pričakujem, da bo vloga kakovostno pripravljena. Mogoče še nekaj vsebinskih besed. Pod prvič, kar se mi zdi zelo v redu, je, da zakon zagotavlja sredstva za delovanje takega visokošolskega zavoda, kar z drugo besedo pomeni, da se javna sredstva za visokošolski prostor povečujejo s takim predlogom zakona. Podobno, kot so se svoj čas povečevala sredstva na področju raziskovanja z ciljnimi raziskovalnimi projekti, ki jih žal že kar nekaj let Ministrstvo za obrambo ne financira več. Drugič, kar je bilo že omenjeno, kar je dr. Janžekovič omenil, je, da če bo akreditiran tak visokošolski zavod, oziroma če bo akreditiran tak študijski program, potem bodo diplomanti imeli javno veljavno diplomo in bodo lahko prehajali iz ene ustanove, iz enega poklica v drug poklic. Toliko. Hvala lepa tudi vam za stališče NAKVIS-a. Rektorske konference ni danes tu, skupnosti samostojnih visokošolskih zavodov tudi ne, zato dajem besedo študentski organizaciji, potem pa še fakulteti za družbene vede in sicer katedri za obramboslovje. Prosim. Ja, hvala predsedujoči ponovno za besedo. V prejšnji točki sem bil malo daljši, zdaj bom čisto kratek. Da se ne bi mogoče narobe razumeli, mi na študentski organizaciji Slovenije v osnovi ne nasprotujemo tej ideji, da bi imeli vojaško akademijo, gre za širitev našega visokošolskega prostora. Se nam pa zdi, da sam način, sama procedura tukaj ni bila optimalna. Gre za v bistvu bistvene, velike spremembe na področju visokošolskega izobraževanja in tudi obrambe in zato menimo, da bi tak predlog moral biti
nekoliko bolj usklajen med deležniki. Imamo občutek, da do zadnjega trenutka nismo točno vedeli, kaj se dogaja, kot se bodo gre za velike spremembe, kjer bi najbrž lahko bili vključeni prav vsi in tudi neka zunanja strokovna javnost. Seveda pa v osnovi namen je dober. Tudi ta zadeva nam mogoče ni najbolj všeč, da gre za poslanski zakon. Mogoče bi lepše izgledalo, če bi prišel iz, na primer, ministrstva za obrambo ali pa da bi bil to vladni predlog in predtem seveda ustrezno usklajen z vsemi. Tako da to je vse z naše strani, upam, da ste razumeli bistvo. Hvala. Hvala predsedniku ŠOS-a za stališče, ki je bilo sicer kratko, vendar dovolj jasno. Vabim k besedi tudi predstavnico katedre za obramboslovje z Fakultete za družbene vede Univerze v Ljubljani. Prosim, če se postavite za pisnik. Ja, kar potisnite. Zelen. To pa bo. A zdaj dela. Okay. Torej, najlepša hvala. Se predstavim, sem Jelena Juvan, predstojnica katedre za obramboslovje Fakultete za družbene vede na Univerzi v Ljubljani. Najprej bi se predvsem rada zahvalila gospodu predsedniku, ker mi je v zadnjem hipu dovolil prisotnost na današnji seji. Torej, program obramboslovja je študijski program, ki ga ustanovitev takšnega vojaškega visokošolskega zavoda vsekakor najbolj direktno dotika. Katedra za obramboslovje je že konec novembra, ko je bila v parlamentarno proceduro vložena prva različica novele zakona o visokem šolstvu, oblikovala stališče, ga posredovala predsedniku državnega zbora parlamentarnim strankam. Takrat je bila neprimernost skrajšanega postopka za uveljavljanje oziroma iskanje rešitve za izobraževanje častnikov Slovenske vojske bila prepoznana. Sedaj ob vložitvi te nove različice predloga novele zakona konec januarja pa se to ni zgodilo. Torej, kot prvo, katedra za obramboslovje nasprotuje skrajšanemu postopku, posledično s tem se zgodi izločitev širše in pa strokovne javnosti iz celotnega procesa. Izobraževanje častnikov Slovenske vojske je stvar nacionalnega interesa in mora biti kot takšna stvar najvišjega nacionalnega konsenza. To ne sme biti zadeva, ki se rešuje oziroma uveljavlja skrajšanim postopkom preko političnih strank oziroma poslanskim zakonom in to spremembo zakona, ki ne zahteva dve tretjinske večine v državnem zboru. Z izločitvijo širše razprave in pa strokovne javnosti se nevarno niža raven parlamentarnega nadzora nad varnostnim sektorjem, kar je po našem mnenju sestavni del civilnega nadzora nad varnostnim sektorjem kot enega izmed temeljnih postulatov zahodnih demokratičnih družb. Kot enega izmed glavnih vzrokov za ustanavljanje takšnega zavoda se navaja nižja starost častnikov Slovenske vojske. Temu ne moremo oporekati. Dejstvo je, da je starostna struktura vseh ravni pripadnikov Slovenske vojske prestara. Vendar je potrebno povedati, da vzrok temu ni samo v trenutnem načinu izobraževanja, ampak je predvsem tudi posledica dejstva neprimernega kadrovanja in tudi tega, da je šola za častnike pred leti začela v svoje vrste zaradi premajhnega interesa za častniški poklic, začela sprejemati tudi počastnike, ki so pač ob vstopu na šolo za častnike seveda starejši. Prehodi med počastniško in častniško ravnjo so v razvitih oboroženih silah sveta, kjer je jasno določeno, kaj delajo počastniki in kaj častniki bolj izjema kot pravilo, medtem ko je samo v Slovenski vojski zgleda to postalo pravilo. Predlagana sprememba je morda z vidika zakona o visokem šolstvu res manjša, vendar pa so posledice te novele bistveno večje, saj, kot so že predlagatelji zakona tudi sami ugotovili, gre za prvič v zgodovini samostojne Slovenije za ustanavljanje samostojnega visokošolskega zavoda, vojaškega visokošolskega zavoda, ki pa ne bo financiran iz skupnih sredstev za visoko šolstvo. Potem ta rešitev ni najbolj skladna z trendi v mednarodni skupnosti na področju izobraževanja častnikov v zadnjih desetletjih, kjer se gre v vedno večjo stopnjo sodelovanja in pa tudi integracije vojaškega izobraževanja in civilnih javnih univerz in fakultet in ne v oblikovanje nekih notranjih zaprtih sistemov.
Tisto, kar mi na katedri bi pričakovali odgovore na neka vprašanja, do katerih pač zaradi tega, ker je iz skrajšanega postopka strokovna javnost izločena, je predvsem, ali Slovenija dejansko potrebuje takšen posebni visokošolski zavod, kakšne so številčne in izobrazbene potrebe Slovenske vojske, kakšen kader bomo dejansko dobili, če upoštevamo specifičnost nalog sodobnih oboroženih sil, potem vidimo, da vojska potrebujejo visoko specializiran kader, potrebujemo kemike, potrebujemo računalničare, poglejmo kibernetske napade. Kibernetski napadi so ena izmed ključnih sestavin ruske strategije v Ukrajini. Torej, ali je to, ali so to izobrazbeni profili, ki bo tak bodoči vojaški visokošolski zavod lahko zagotovil. Potem, kakšno bo razmerje sedanjo šolo za častnike, tega strani centra vojaških šol nismo dobili, ali bo prišlo do integracije vseh usposabljanj na centru vojaških šol v ta novi zavod. Skratka, poraja se cel kup vprašanj, na katere bi lahko dobili odgovore skozi javno razpravo. Katedra obramboslovja je nosilka študija, ki od osamosvojitve naprej pomembno prispeva graditvi slovenskih nacionalnih varnostnih struktur in tudi prispeva pomemben delež častniškega kadra vseh ravni, tudi tistega najvišjega, in kot, takšna ustanova pač pričakujemo te odgovore, ki jih je mogoče pridobiti s sodelovanjem in skozi javno razpravo. Da pa ne bom samo negativna, moram pa poudariti, da katedra za obramboslovje že od samosvojitve naprej sodeluje Slovensko vojsko, sodeluje z Ministrstvom za obrambo. V različnih obdobjih smo bili bolj ali manj vpeti v šolanje oziroma izobraževanje častnikov. Posledica tega je tudi dogovor o sodelovanju Fakultete za družbene vede in Slovensko vojsko na prvi stopni študija. O tem so pogovori potekali zadnje dve leti, zato smo bili pač toliko bolj presenečeni, ko je bil ta predlog uložen v parlamentarno proceduro. Hvala za besedo. Hvala lepa tudi dr. Jeleni Juvan, predstavnici katedre za obramboslovje na Fakulteti za družbene vede. Nimam več vsaj ne vabljenih razpravljavcev, je še kdo, ki bi želel, ne, predno ga dam besedo svetnikom, še kdo? Ne. Hvala lepa, potem odpiram razpravo za svetnico in svetnike. Razprava je odprta, prvi se je javil dr. Ne, oziroma Tone Hrovat. Izvoli. Kar izvoli. A lahko prosim, a ja, pardon, mikrofon, ker ne more prižgati. Ja. Hvala lepa za besedo. Še enkrat spoštovani. Moram reči, da sem vesel Jožefa Horvata, ki je odlično strukturirano pri nam seznanil z potekom, s proceduro in tudi namenom. Vesel sem, da bomo imeli svojo šolo. V našem centru Grm smo imeli v času samosvajanja 90. leta tudi eno prvih šol za teritorijalno obrambo. Zato nekako tudi nekdani načelnik generalštaba to vodil. Moram reči, da je potrebno veliko, veliko znanja, še posebej zato, ker smo mi umeščeni v NATO in tudi v svetovno, to dejansko varnostni sistem, bolj s znanjem kot pa s tanki in dejansko z preprostimi vojaki. Zato se mi zdi, da je to še posebej za majhen narod pomembno, da se tukaj noter umestimo s svojim znanjem, s svojim razvojem in da tukaj lahko prispevamo tudi k večji obrambi v svetu. Še posebej sedaj, ko se to dogaja v Ukrajini. Moram reči, da sem tukaj vesel in za to pripravljenost, tudi zaradi tega, ker se mi zdi, da je možno na tak način sooblikovati in načrtovati, razvijati tudi tisti del obrambnega sistema, ki bi bil lahko v rezervni sestavi. Jaz sem se nekajkrat pogovarjal tudi za nekatere, recimo konkretno kmetijske šole, ker imajo kmetije premajhne površine za rezervni sestav, ali za policijo, ali za vojsko, še posebej na obmejnih območjih.
In moram reči, da so me tukaj tudi vojaške starešine pozdravljali, da je potrebno ta znanje tudi vključevati. Tako da mislim, da ta interdisciplinarnost pristopa, seveda priporočam, da se tudi tam, v tem smislu poveže seveda tudi z ostalimi zavodi, ki lahko dodajo določen del teh znanj v svoje programe ali obratno. Tako da tukaj pozdravljam in bom podprl zakon in prosim, da ga tudi čim prej se sprejme. Mislim pa, da je seveda potrebno še posebej sedaj pristopiti, mislim, da kar strumno naprej, ker še enkrat poudarjam, bolj kot seveda je treba orožje kupiti, pa tudi tanke, pa tako naprej avione, vendar bolj kot to, pa je potrebno tudi v znanju. Moram reči, da tudi v jugoslovanski armadi nekoč, v jugoslovanskem prostoru smo imeli dobre šole. Mi smo pol sveta učili vojaških veščin v naših vojaških šolah in tudi osamosvojitev je temeljila na znanju tega, teh akademij. In mislim, da je tudi v tem smislu to za varnost naroda, še posebej zelo majhnega, dobro. Hvala lepa. Hvala lepa državnemu svetniku. Dr. Matjaž Gams se je še prijavil, ka besedi še kdo. Hvala za besedo. Seveda ta predlog podpiram, ne, da ne bo nobenega nesporazuma. Imam pa spet nekaj drobnih pripomb, ki pa ne smejo vrš negativne ruči, ampak v smislu, da še mogoče malce spilimo, malce zbošamo, ali pa samo, da malce predebatiramo te komponente. Ne. Prvo vprašanje je bilo, ali take stvari potrebujemo, če da je ta podnota, ne, je bila, da vse konc koncev živimo že kar nekaj časa v miru v Evropski uniji, no. Ampak pogledajte, v Siriji dve uri leta stran traja vojna že, ne vem, kakšna desetletja, ne. V Ukrajini zdaj, ne, verjetno si poznate scenarije, ki je bil tudi objavljen v medijih, tako da te scenarije je precej, ne. Ampak če bi se tam zgodila vojna, ne, bi verjetno prišlo potem tako, da bi NATO, ki je vseeno močnejši, ne, stališča tudi klasične oborožitve, potem dosegel svoje in če bi začel prevladovati, bi šlo potem do uporabe neklasičnih orodij in to so stvari, ki niso šale. Ne. Tako da sigurno tudi v tem času blagostanja in pomankanja vojne, če lahko tako rečem, ne, je treba biti maksimalno zaskrbljen in pa iskati primerne rešitve. Še dve temi sta bili omenjeni. Tista, ki je bila tudi meni najbolj problematična odprta, je bila pa to, zakaj se to bolj ne povezuje z obstoječo katedro, kar je bilo prej rečeno. Ampak kolikor sem slišal, je bil ta problem rešen, tudi rektorska konferenca je to podprla, tako da ta glavna morebitna vprašljiva zadeva je bila rešena s tem in najbrž potem sploh ni nobenega problema. Samo mimo grede bi pa še to omenil, to težavo s časniki in pa podčasniki, ne. To je podobno kot ta problem, da stalno uvažamo zdravnike iz tujine, imamo pa vrsto upokojenih kvalitetnih zdravnikov, ki bi lahko ki bi nekateri z veseljem delali, pa jim naša birokratska zakonodaja to prepoveduje. Ne? In to, da daš podčasnike na časnijsko mesto, to se ne bi smelo delati, ne? Zato, ker je razlika v izobrazbi in strokovnosti, je pa povprečjo le prevelika. Hvala lepa. Hvala lepa dr. Matjažu Gamsu, še predsednik državnega sveta, ki nadomešča danes našega svetnika, gospod Kovšca. Prosim. Hvala lepa za besedo, lep pozdrav vsem skupaj. Jaz bom ta zakon seveda z velikim veseljem podprl in prvi stavek, ki ga izrečem po 30 letih samostojnosti, končno. Sedaj pa nekaj besed o vojaškem izobraževanju. Od leta 1980 do 1984 sem se izobraževal na splošni srednji vojaški šoli Franc Rozman Stane v Ljubljani, šolanje nadaljeval na Vojaški akademiji Kopenske vojske v Beogradu in potem specializacijo oklepne enote Banja Luka. Po tem sem se izobraževal še na fakulteti za družbene vede, smer obramboslovje, diplomiral z odliko.
imam zelo jasno predstavo o vsebini znanj, ki sem jih pridobival v tako imenovanem vojaškem izobraževalnem sistemu in v obrambnem izobraževalnem sistemu, kar je bila tedaj katedra za obramboslovje. Spoštovane gospe in gospodje, včasih imamo občutek, da se z nekega piedestala intelekta govori o vojaški izobrazbi kot nečemu, kar lahko pridobiš potem, ko imaš že neko splošno izobrazbo, kot neko priučitev, da se priučiš vojaškemu poklicu. Ne bo držalo. Ne bo držalo zaradi tega, ker se vojskovanje čedalje bolj sofisticira, ker je napredek tehnike ravno v oborožitvenih sistemih dosti bolj signifikanten in hitrejši kot v katerihkoli drugih sistemih in zaradi tega, ker je sodobno vojskovanje izjemno kompleksen proces. Jaz se strinjam s tem, da je potrebno izobraževati za vojskovanje prav posebej, gre za integracijo mnogih in različnih znanj in seveda nikakor ne gre za to, kar je bilo očitano, za zapiranje vojske za svoje zidove, da bi lahko tam izobraževala neki kadar, na katerega nihče drug nima vpliva. To je praktično nemogoče, to je floskula. Zaradi tega, ker vojska brez sodobnih znanj na področju različnih znanosti, od elektronike, elektrotehnike, strojegradnje, kemije, zdravstva, kibernetske znanosti, računalništva, vojska brez teh specifičnih znanj iz, recimo, temu splošne izobraževalne sfere ne more funkcionirati. Ni pa nobena fakulteta, razen vojaških akademij, pa do te mere usposobljena, da bi vsa ta znanja v zadostni meri integrirala za potrebe vodenja sodobnih oblik bojevanja. Zaradi tega Slovenija kot maloštevilna država, mi Slovenci kot maloštevilen narod, potrebujemo vrhunske strokovnjake, in zaradi tega moramo investirati v te strokovnjake. Doslej so se naši strokovnjaki za bojevanje šolali na vojaških akademijah izven Republike Slovenije, kar pomeni, da so znanje, ki so jih pridobivali, bolj uporabna za skupne naloge obrambne organizacije, kateri pripadamo, in manj specifično usmerjena na obrambne potrebe Republike Slovenije. Še enkrat z veseljem bom ta zakon podprl, ni me pa nič strah, da se bo vojska zaprla za svoje zidove in tam nekaj čarala s kadri in tudi me ni strah, da se bo ta del univerze vojaško šolstvo zaprl pred ostalim in da ne bo sodelovanja, to praktično ni možno, ne bo šlo. Hvala. Hvala lepa za stališče državnega svetnika in predsednika državnega sveta gospoda Kovšce. Sam, ker vidim, da ni več prijavljenih, zgolj na nekaj. Aha, dr. Branka Kaljenčer-Rupšako, se upravičujem, nisem upravičil. Hvala lepa. Jaz bi tudi rekla, da seveda tak predlog podpiram, ker se mi zdi, da pač znanja nikoli ni preveč. Ampak kot je bilo že rečeno, podpiramo predlog odpiranja možnosti, seveda. Ne. Me veseli, da je zdaj agencija, nacionalna agencija NAKVIS vključena v te postopke, ki bo garantirala seveda tako te minimalne standarde, kadrovske, habilitacijske, materialne in tako dalje. In zdi se mi, da je, kot je bilo izpostavljeno, to je, ko se enkrat akreditacija pridobi, takrat se šele delo začne. Ne. Tako na kadrih, ki morajo vse skozi znanstveno-raziskovalno delovati, ampak mislim, da je tu zdaj pravi čas, ker obstaja v Evropi tudi številni projekti, številna povezovanja, možnosti raziskovanja, sofinanciranja, različnih dejavnosti raziskovalnih in mislim, da se bo s to šolo, s to akademijo ta možnost odprla in dejansko se mi zdi, da pač v Sloveniji nekaj takega potrebujemo.
Prav tako pa glede zapiranja vidim, da v bistvu tu so naštete številne univerze, ki že ponujajo sodelovanje, tako Univerza v Ljubljani, Univerza v Mariboru, Univerza na Primorskem, tudi samostojni visokošolski zavodi, torej, ki bodo sodelovali oziroma že sodelujejo z konkretnimi vsebinami, pripravljene so pa tudi in bile povabljene tudi nekatere druge že fakultete, torej tu je se mi zdi skoraj pol strani naštetega tega sodelovanja, tako da se mi zdi, da bo to v bistvu je to dobra popotnica. Hvala. Hvala lepa. Torej, če sam sklenem, jaz bom kljub vsemu se naslonil na tista opozorila, ki so bila tukaj že dana, da se da tak pomembna odločitev bi bilo potrebno, da se izpelje v neki širši razpravi, zato verjetno poslanski zakon ni najboljša rešitev, kar se tiče te javne diskusije o pomembni spremembi in ustanovitvi vojaške akademije ali kakorkoli jo bomo imenovali. Tu se mi zdi, da je ta pomankljivost relativno pomembna, zato ker deležniki, ki bi participirali v tej razpravi, pravzaprav niso bili v to vključeni. To je ena stvar. Zdaj, drugo, ki pa ni povsem jasno definirano, pa je, ali se ta akademija v celoti umešča v visokošolski prostor pod enakimi pogoji, a ne, na vse zadnje tudi financiranje ni enako, čisto na začetku, tako da tu je ostalo kar nekaj vprašanj odprtih in ne glede na izrečene stališča, je kljub vsemu tu nekaj elementov, ki pravzaprav mešajo odprt univerzitetni prostor in neko kadrovsko šolo, a ne, ki pa je v nekaterih elementih tukaj navzoča. Zato je pravzaprav tukaj vprašanje samega statusa bistveno, a ne, kako bo na koncu ta akademija umeščena. A ne. Zdaj, tu je poslanec tudi, ki je lepo opisal ta zakon, rekel, da bo tudi, da bo jedro te akademije bojo predstavljali predavatelji zdajšnjih šol. Ne. Ampak jaz, čeprav razumem, en pomemben del tega nima univerzitetnih akreditacij, a ne, ki bi omogočale to izpeljati. Tako da tu bo neko resno vsebinsko vprašanje, kar se tega teče. Če bojo postopki, kar bo seveda NAKVIS ugotavljal, akreditacije, upoštevali dejstvo, da morajo imeti akreditacije, torej, da morajo imeti habilitacije učitelji take, ki veljajo sicer za univerzitetni prostor. Tega zdaj večina teh učiteljev nima. A ne? Tako da to je neka po moje relativno resno vprašanje, ki je tukaj zadej. Seveda, če bojo pa potem iskane neke sui generis rešitve, ne, potem pa to vprašanje, če je še to del visokošolskega prostora in tu znotraj te dileme se mi zdi, da je nekaj resnih vprašanj ostalo odprtih. Toliko z moje strani. Želi predlagatelj še odgovoriti na stališča. Prosim, izvolite, gospod poslanec. Hvala lepa, spoštovani gospod predsednik. Najprej prav lepa hvala za konstruktivno razpravo, za podporo temu zakonu in slišal sem seveda tudi kritike. Parlamentarna procedura se je šele začela. Zdaj, zakaj poslanski zakon? Poslanec lahko vloži kakršenkoli zakon. En sam poslanec lahko vloži. In nikjer ne piše v poslovniku državnega zbora, da poslanec lahko vloži samo lahke zakone, lahko tudi težke vloži, če smem tako reči. Ta je gotovo nekoliko zahtevnejši, ker ga v 30 letih, kot sem uvodoma povedal, še nismo imeli. Zadeva je stara, ne?
zadeva je stara. Če gledam zdaj resolucijo, sprejeto v času Pahorjeve vlade, dejansko 12 let se nič ni zgodilo. Sledimo samo tej resoluciji in sledimo samo slovenske vojske, nič drugega. In tukaj, da ne pozabim, ker velika zahteva, da se zahvalim, pa gotovo bom koga pozabil, rektorski univerzi, ki je dala pripombe v 7 točkah, konferenci. Se opravičujem. Hvala lepa. Rektorski konferenci, ki je podpisal teh 7 pripomb, je podpisal predsednik rektorske konference Republike Slovenije, profesor dr. Zdravko Kačič. In vseh teh 7 pripomb smo vgradili v novo besedilo. Ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport, tukaj prisotnemu dr. Janžekoviču, prav lepa hvala. To njihove pripombe, zelo konstruktivne in na začetku je tako zgledalo, pošteno priznam, da ne bomo prišli skupaj, če ne bi zadevo ostavili. Ampak tu smo v novem besedilu upoštevali praktično vse pripombe, zato zdaj mnenje vlade, ki ga je pripravilo pristojno ministrstvo, pozitivno. In prav lepa hvala za to. Prav tako tudi NAKVIS-u, doktorju Francetu Demšarju, za sodelovanje pri tem zakonu. Tako da, mi smo, ja, še morda to, ne, res normalno, da se postavlja vprašanje, zakaj pa poslanski zakon, ne. Povedal sem že poslovniške določbe, kaj poslanec lahko. Ena od takšnih razlag je, da ministrstvo za izobraževanje, znanost in šport tega ni dalo v normativni program, na nek način ga pa tudi ni moglo dati, ker zadeva pa še k ministrstvu za obrambo, tega pa tudi ne more, pa pravzaprav ne sme dati. Ne? Zato se nam je zdela ena dobra rešitev, da po poslanci vložimo zakon. Ob tem, da smo res veliko sodelovali, se vidite, zakon bil prvič vložen novembra lani, potem novo besedilo in evo, zdaj se parlamentarna procedura pravzaprav začenja. Tako da jaz se vam zahvaljujem za konstruktivno razpravo, naj ne zveni kičasto, vedno v vaši družbi, v družbi državnih svetnic in svetnikov uživam, res, zato ker gre za en visok nivo razprave, strokovne, kulturne, kar si pa v enem drugem domu zaenkrat samo še želimo. Hvala lepa. Hvala lepa, gospod poslanec, tudi za kompliment, ki je dragocen z vašega stališča in z vašega pogleda državnega zbora. Predlagam, da preidemo na glasovanje. Predlog sklepa se glasi: Komisija državnega sveta podpira predlog zakona o visokem šolstvu, skrajšani postopek. Glasujemo, kdo je za? 1, 2, 3, 4, 5 za. Kdo je proti? 1. Ugotavljam, da je bil zakon, predlog zakona o visokem šolstvu sprejet. Hvala lepa poslancu za predstavitev, gostom, ki ste se udeležili razprave. S tem je točka zaključena. Kdo bo poročevalec? Predlagam, da je, ker bo to, mislim, da na isti se, gospod poslanec, zdaj bo to, zdaj, ne? Da, malo pamet, ne vem. Predlagam ravno tako dr. Branko Kalinič Ramšak. Ja, se strinjate? Hvala lepa. Hvala lepa tudi vam. S tem smo tudi to točko dnevnega reda sklenili. 1, 2, 3, 4, 5. Premal. 6. Hvala lepa predsedniku državnega sveta, da zagotavlja tudi sklepčnost. Okej. Prehajamo k četrti točki dnevnega reda, to je k problematiki ustanavljanja raziskovalnih inštitutov.
ta tematika je bila uvrščena na pobudo nekaterih naših kolegov in kolegic, svetnikov in svetnice, glede na tisto, kar se je dogajalo v zadnjem času, kar se tiče ustanovitve oziroma nameravanih ustanovitev novih inštitutov. Veste, da v 30-ih letih je bil samo en inštitut ustanovljen nov v Sloveniji, zdaj pa je na nek način govora kar o nekaj teh inštitutih in bom morda prosil najprej doktorja Matjaža Gamsa, da v kratkih mislih oriše problematiko, ki se lahko tukaj zadaj skriva glede na te informacije, ki jih komisija o ustanavljanju novih inštitutov tudi ima. Dr. Matjaž Gams. Hvala lepa. Tudi hvala, da je ta točka prišla na dnevni red. Pravzaprav je bila mišljena nekoliko širše, ne, za inštitute za znanost, sem v glavnem sam za raziskovano dejavnost. Je pa še kolegica Branka, ki pa je še za visoko šolstvo, no tam pa skupaj oziroma predvsem ona delujeva zelo skladno. Gre za to osnovno vprašanje, kako velik nabor inštitucij imamo, kako velik nabor javnih zavodov imamo in pa a je to smotrno ali pa ni smotrno. Ne gre samo za inštitute, v širšem kontekstu gre za vse skupaj. Ne? Vemo, da je nastalo precej novih univerz, vemo, da zdaj so se pojavili apetiti po novih inštitutih, vemo, kako hitro raste javni sektor v Sloveniji, ampak če pogledate te trende razvoja, vidite, da to ne more iti kar v nedogled. Ne, to je nekje, so pač meje, ne, ne moramo imeti recimo 100 univerz, ne moramo imeti, ne, 100 inštitutov in podobno. Ne. In vprašanje je, ali ni bolj smotrno nekje postaviti neke strateške smernice, strateški trajnostni načrt in to je naš predlog. Se pravi, naš predlog je, da se postavi strateški trajnostni načrt glede števila univerz in glede števila inštitutov oziroma, da se saj zelo specificira in uteži sprejemanje novih, nikakor pa ne tako z lahkoto, kot se zdi, da to lahko poteka sedaj. Ne. In prav to bi bil prvi predlog, ki bi ga nekje dali na glasovanje, hvala lepa. Drugi predlog, ki bi ga, sem pričujem, ker so nekoliko hitrejši, ne, ampak upam, da ni nič narobe, če bo treba, bomo še debatirali v tej temi. Drugi je zakon o zavodih, javnih zavodih, oziroma zavodih. Je ta zakon obstaja še pred ustavo, ne boj da edini, tako so me podučili, ne, se pravi, morda je legalen, ni pa legitimen. Tako da nič drugi predlog bi bil, da se čim prej upravi razpravo, čim prej, no zdaj v Litvi, ampak da se pač nekoč upravi razpravo o javnih zavodih in da se vnese vse te spremembe vsebinske, ki so potrebne za modern zakon, ne pa tak, kot je sedanji birokratski in pa zastarel. Ne. Še morda na hitro, zakaj razlaga, ne, zakaj je smotrno, da je število univerz in pa število inštitutov omejeno, razen tega, da je javni sektor že tako prevelika. Ne. Ampak če pogledate osnovne šole, je tam smotrno, da so razporejene po celi Sloveniji, zato da otroci nimajo daleč za hoditi. Ne. Čim se otroci morajo daleč voziti ali pa da so morajo drugje bivati, je to veliko bremenitev za njih pa za njihove pse, ki to podpirajo. Ne. Drugače je pa pri univerzah in pa inštitutih, tam je pa primarna lastnost res ta vrhunskost. Se pravi, če vrhunskosti ni, potem na inštitutne univerze nima ta smisla. Ne. Gremo potem neke lokalne principe, vsaka, ne vem, malo večja pokrajina ali pa področje dobi svojo univerzo. Ne. Na ta način dejansko škodite Sloveniji, dejansko škodite vsem prebivalcev, najbolj pa škodite, ne, ker ni tiste koncentracije, da lahko tekmuješ na svetovnem trgu. To je tisto ključno. Ne. Ali si ti na trgu znanja, kakorkoli mu rečemo, ali si ti konkurenčen, ali dosegaš tisto vrhunskost, ali jo pa ne. In če je ne, nima smisla potem tega početi. Ne? In je to samo škoda se naredi zaradi tega. Res, da imamo inštitucije kot Naklis in podobne, ki skrbijo, ampak zdi se, da gre to za tipično prevlado politike in ideologije nad stroko in pa smotrnost. Zato menimo, da bi ta dva predloga, ki zdaj tu predlagamo, ne,
da bi v njem razmislili in našli neke rešitve. Še na drobna misel bi, pravzaprav na vseh področjih bi bilo smotrno imeti neke strateške, trajnostne načrte, ne? Ker tako recimo, kako mi uničujemo okolje, čisto. Neko nekritično, bomo te pozidali, ono naredili, tam bomo, ne vem kaj, in tu ni nobene, v zadju nobene strateške miselnosti, ki bi rekel, ne moramo vsega pozidati, pozidali bomo to in to naprej, pa ne. Ne? In to pomankanje te dolgoročnosti, trajnostnega razvoja, ne? To bi bilo nujno treba uvesti v čisto vse komponente, zlasti pa tu, ne? Pri visokem šolstvu in znanosti, kjer je pa, ker so pa trendi nesprejemljivi, no, to je nam vsem škodi. Hvala lepa. Hvala lepa za to predstavitev. Sicer smo k točki povabili goste, ki so se, torej predstavnike inštitucij, ki so se že opredeljevali okrog teh nameravanih novih ustanovitev inštitutov, ob seveda resornem ministrstvu. Najprej bom dal besedo resornemu ministrstvu, kjer se ti predlogi pripravljajo. Eden od njih je bil že na seji vlade pa umaknen, pa nam bo mogoče dr. Franc Ježekovič kaj več o tem povedal. Hvala lepa. Kot je splošno znano, se je vlada odločila za večja ali vlaganja ali spodbujanja akademske odličnosti na področju ali pa na dolenjski regiji. Torej gre za to, da se v Novem mestu ustanovi nekaj visokošolskih zavodov, oziroma ne nekaj, temveč pobuda za ustanovitev univerze z sedežem v Novem mestu, torej javne univerze v Novem mestu, je tako daleč, da je bilo oblikovano delovna, da je bila oblikovana delovna skupina, ki se ukvarja z to vrstno materijo, torej ustanovitvijo javne univerze z sedežem v Novem mestu. Veste, da tam deluje že precej visokošolskih inštitutov, katerih ustanovitelji so različni, in ideja je, da bi se povezali v enotno pravno osebo. V tej luči tudi razumeti nameravano ustanovitev raziskovalnega inštituta. Gradivo je bilo na našem ministrstvu pripravljeno, posredovano na vlado, kjer se je ostavilo in tam stoji zdaj podrobnih razlogov. Najbrž niti ni potrebno razlagati. Torej, to je tudi razumeti v luči decentralizacije, tudi tega sektorja, s tem, da pomisliki, ki ste jih navedli, so seveda utemeljeni. Lahko pa pogledamo na to zgodbo tudi z ene druge plati. V leta 2021 se za visokošolsko dejavnost namenja 321 milijonov evrov, od tega dobrih 220 milijonov univerz v Ljubljani. To postavlja univerzo v Ljubljani z celim njenim intelektualnim znanjem in z vsemi resursi v svetovno elito. In napredovanje v svetovni eliti, torej rangiranje univerz v svetovnem pomenu, pomeni enormna vlaganja. Torej, če mi želimo dvigniti renome naših univerz v svetovnem pomenu, ne pomeni to, da bodo linearna vlaganja pomenila tudi linearno rast naših univerz in inštitutov v svetovni primerjavi, ampak ta vlaganja morajo biti izrazito neproporcionalna in bistveno večja. V tej luči smo tudi pri pripravi nacionalnega programa za visoko šolstvo, pa tudi za raziskave podvojili vlaganja. Upamo, da bo tudi da bo stala zakonodaja oziroma finančno ministrstvo temu sledilo, torej podvojili vlaganje v visoko šolstvo in znanost. In upamo, da bodo dale rezultate, po drugi strani pa tudi upamo, da bo diverzifikacija visokošolskega prostora kljub vsemu prinesla neke pozitivne ali pa sinergične učinke.
Zato se nam zdi, tudi meni se zdi, da samo vlaganja v eno inštitucijo niso dovolj smotrna naložba za rast akademskega okolja oziroma univerzitetnega in raziskovalnega prostora pri nas. Hvala. Hvala lepa predstavniku ministrstva. Zdaj bom pa prosil predstavnika Slovenske akademije znanosti in umetnosti, to je akademik profesor dr. Franc Fersterič, sicer glavni tajnik akademije, če se opredeli do tega pojava, ki ga sledimo zadnje tedne in mesece. Prosim, tamle se priključite na mikrofon, da bo vas bojo posneli. Zeleno, je. Hvala. Hvala lepa za besedo, gospod predsednik. Torej, mi na akademiji, zdaj, težko rečem, da to, kar bom povedal, to, kar bom rekel, je najbrž moje osebno mnenje, kar tudi na Akademiji Slovenski, ne, znanosti in umetnosti je težko pridobiti enotno mnenje o kakršnemkoli vprašanju. Torej, moje mnenje je, da če pogledam primerjavo z primerljivimi državami, da imamo najbrž že sedaj primerno število javnih univerz in da nadaljna drobitev tega univerzitetnega prostora v mojih očeh ni zaželjena. Zdaj, zakaj ne? Gospod dr. Janžekovič je povedal in v tem ima dejansko prav, ne, da je za bistven napredek slovenskega visokega šolstva, da bi bilo treba glavno inštitucijo, to je Univerza v Ljubljani, izdatneje podpreti, oziroma ne kar pavšalno, ampak tiste njene dele, ki so najbolj propulzivni, ker je ta, kako bi rekel, prispevek tako izobraževanju kot znanosti, kot svetovni vidnosti najmočnejši, ne? Torej tukaj je treba selektiven pristop, ampak to bi bilo po moje bistveno bolj pomembno, ta trenutek, zato da postane Slovenija privlačnejša v mednarodnem okviru, univerzitetno gledano, znanstveno gledano, da postane, da bi Slovenija lahko bolj enakopravno participirala v tem evropskem prostoru, če želite, kajti jaz drugače sem tudi profesor na fakulteti za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani. In kaj opažamo, ne, da je ta tok študentov bolj enosmeren, odhajanje v tujino. Mi težko obdržimo, mi imamo enormne probleme s privabljanjem naših lastnih diplomantov, da pri nas doktorat delajo, ker so pogoji v tujini preprosto boljši. Lahko privabimo morda kolege, ne, študente iz manj razvitih okolij, ampak mi smo slabo prepoznavni in tukaj, tukaj je bistveno pravzaprav pomankanje sredstev, pa tudi bistveno je ena zadeva, ki se je izpostavila že v prvi točki današnjega dnevnega reda, ko se o tem nisem oglasil. Namreč izpostavljeno je bilo, da so preprosto povedano plače v Sloveniji raziskovalcev in profesorjev, da so prenizke. Glejte, jaz vam bom konkreten primer povedal. Trenutno se ukvarjam z zaposlovanjem na projektu, ki sem ga pridobil, na katerem lahko zaposlim sodelavce iz tujine, ne, mednarodni razpisi. Jaz imam enormne probleme te sodelavce pritegniti, kajti ko pridemo do točke, ko jim povem, kakšna je plača, jih več ne zanima. Ne? To se sicer ne tiče točno tega vprašanja, ampak tiste prve točke pa bi vas vzpodbudil, da se kaj naredi v tej smeri. Ne? No, če se nazaj zdaj na glavno točko vrnem, da ne bom predolg, mislim tako, ne, da bi morali obstoječe inštitucije, ki jih že imamo, morda okrepiti, ne, v vseh pogledih in kadrovsko z vlaganji, še posebej pa najbolj elitnega predstavnika.
Tako. Ja. Najlepša hvala akademiku dr. Fersteriču, seveda je to pomembno in tehtno opozorilo. Imamo še enega gosta in sicer v imenu Kosrisa, to je koordinacije raziskovalnih inštitutov, bo dr. Andrej Pančur, ki danes nadomešča predsednika, pojasnil stališče Kosrisa. Prosim, dr. Pančur. Hvala za besedo. Andrej Pančur, predstavnik Kosrisa, koordinacije samostojnih raziskovalnih inštitutov. Spoštovani predsednik in člani, spoštovani kolegice in kolegi, moče za krat najprej za pojasnilo. Ne? Kosris je združenje raziskovalnih inštitutov, v kateri smo trenutno vključeni praktično vsi javni raziskovalni zavodi, to nas je 16. Poleg tega sta še dva javna infrastrukturna zavoda, Izum pa Arnes in še štirje drugi zavodi, ki pretežno upravljajo kot koncesionarji, ampak upravljajo pretežno raziskovalno dejavnost in se niso na področju izobraževanja dejavni. Skupaj torej 22 različnih organizacij, od največjega Jožef Štefan, ki ima 6100 zaposlenih, pa do najmanjših, ki jih imajo celo pod manj kot 10 raziskovalcev. Na podlagi tega smo tudi nas je seveda, moram reči, kar presenetila ta novica, ki se je pojavila v medijih, ker nekako o možnosti ustanavljanja novih, zdaj govorimo, novih javnih raziskovalnih zavodov. Do zdaj nismo niti še razmišljali, niti nismo pričakovali, da bi bila kakršnakoli možnost to narediti. Ne? In smo imeli prejšnjo sredo sejo, v kateri smo po relativno dolgi debati samo nekako, to mogoče kar zapišem, ni bil sklep to, ampak povzetek iz naše seje, glede ustanavljanih novih inštitutov, se pravih javnih raziskovalnih zavodov, Kosris ni a priori proti, vendar pričakujemo, da je tako odločitev podprta za analizo potreb. Ne? In predvsem to je tista varianta, ki je ključna pri tej zadevi. Trenutno je znanstveno-raziskovalni prostor v Sloveniji relativno dobro organiziran. Praktično je tudi naše sodelovanje z ministrstvom je bilo vedno v tem pogledu zelo dobro. Zelo dobro smo sodelovali pri pripravi novega zakona o znanstveno-raziskovalni in inovacijski dejavnosti. Odlično je bilo tudi sodelovanje pri pripravi nove uredbe o financiranju znanstveno-raziskovalne dejavnosti, ki bo zdaj kmalo šla v parlamentarno proceduro. In iz tega stališča ne, je, tudi nismo nekako sploh do zdaj razmišljali. Kakor je bilo že omenjeno, naprimer v zadnjih 30 letih je bil samo en takšen primer ustanavljanja. Ne. Tudi, če nekako rečem, te ključni strateški dokumenti, ki bojo tudi ravno zdaj, ravno nekaj prišli v parlamentarno proceduro oziroma so že, kot je znanstveno-raziskovalna inovacijska strategija, o tem ne govori dobesedno nič. No, je pa nacionalni program visokošolstvu, novi, pa ima nekaj en odstavek, ki v enem ukrepu govori kot o postopnem povezovanju oziroma združevanju univerz in manjših javnih raziskovalnih zavodov, ki sredstva za raziskave pridobivajo skoraj izključno iz javnih virov. To je naprimer lih ravno obratno od tega, ne novo ustanavljanje javnih raziskovalnih zavodov, ampak moč združevanje teh manjših z univerzitetnim prostorom in širšim. V tem smo imeli relativno kar veliko debato tudi, ker je bilo kar dosti nasprotovanja v smeru Kosrisa in je potem predstavnik dr. Boh iz ministrstva nas relativno dobro pomiril, tako da zdaj povemo, kakšne so ta variante. Seveda pa ta ustavek izhaja iz prejšnjega risa, ki je pa to izredno tudi navajal. Iz teh medijev smo tudi se nekako zasledili, pa da po drugi strani pa to ne bi bili tako mali raziskovalni zavodi. Ne? Če je govora o 1 750 000 denarja, z katerega ne bi javni raziskovalni zavod štartil, to ni tako mala sredstva. Naprimer, če se naredi pa primerja ta sredstva z zadnjimi dostopnimi podatki iz leta 20 o stabilnem financiranju javnih raziskovalnih zavodov, bi praktično prišel na 8. mesto. Ne, je primerljiv z
sredstvi, ki ga za stabilno financiranje dobil znanstveno-raziskovalno središče Koper, ki je slučajno spet eden od teh, ki je bil edini, zdaj nazadnje ustanovljen pred že tem času. Ne? In iz tega stališča mogoče mi tudi dobro vemo, ne? Zakon o zavodih dovoljuje ustanavljanje novih zavodov. Iz tega stališča seveda je tudi dovoljeno in je to pristojnosti vlade, da se ustanovi, da se lahko ustanovi novi javni raziskovalni zavod. V tem primeru je potrebna tudi določena, je tudi logična, so določena sredstva zagonska, jih more takšen javni raziskovalni zavod dobiti. Ne? Ampak če primerjamo način, kako je bil ustanovljeno znanstveno-raziskovalno središče Koper leta 1994, je on dobil denar za vede direktorja, materialne stroške za vede direktorja, vse ostala sredstva, ki pa so prišla, so bila pa tista sredstva, ki so predstavljala kako bi rekel, javno službo, takratni programi, raziskovalni in infrastrukturni program. In podobno težavo vidimo tudi sedaj. Ne znamo si, dobesedno si ne znamo predstavljati, na kakšen način ne bi nov javni raziskovalni zavod vstopil v okviru trenutne zakonodaje, ki jo določa Zakon o znanstveno raziskovalni in inovacijski dejavnosti, v ta prostor, kot zavod, ki bo izvajal javno službo. Kot primer, ker smatramo seveda, da nov javni raziskovalni zavod ne more kar tako dobiti, kot poleg tiste prve dve leti bi nekako že šlo za eno sredstvo, ampak da bi pa dobil raziskovalne programe, ki bi izhajali povsem iz nekompetitivnega pridobitve raziskovalnih programov, bi bilo pa povsem zgrešena politika. Tisti, ki ste dejavni znanosti, dobro veste, ne, da je možnost, da lahko raziskovalne organizacije dobijo povsem nove raziskovalne programe, ki je v bistvu tega bodočega stabilnega financiranja in je tudi izvajanja, kar pomeni to javno službo. Lahko, ampak za to obstajajo posebni razpisi. Zadnji je bil lansko leto, mogoče bo leto spet kakšen. In v teh razpisih ministrstvo jasno opredeli prioritetna področja, na katerem naj bi določena nova dejavnost raziskovalna potekala. In potem imajo vse raziskovalne organizacije, tako univerze kot javni inštituti, možnost, da se prijavijo na te razpise in kandidirajo za ta nova programska sredstva na področjih, za katero ministrstvo samo določi kot prioriteta tisto, kar je v skladu z politiko vodenja raziskovalne dejavnosti, tisti primanjkljaj, ki bi bil. In tukaj v tem primeru seveda zagovarjamo zadevo, da bi mogla biti vsa izvajanje javne službe v raziskovalni dejavnosti, tudi preko javnih raziskovalnih zavodov, podvržena tem kompetitivnim mehanizmom, ki potem določi najboljše izvajalce določene znanstveno-raziskovalne dejavnosti. Ne pa samo nekih prvotnih mehanizmov, ki da zagonski kapital za začetek izvajanja posameznega javnega raziskovalnega zavoda. Toliko, samo hotel sem nakazati, da v tem primeru je veliko več vprašanj, kot pa mogoče odgovorov, ker materiala niti ne poznam. Hvala za besedo. Hvala lepa, dr. Pančur, tudi za stališče Kosrisa. Ni več gostov, zato odpiram razpravo za svetnico in svetnike. Prijavil se je prvi Tone Hrovat. Izvoli. Se lahko vključiš? Jaz sem se prijavil zato, ker sem iz tega juga, ki je prazen univerzitetnega prostora, edini, iz Dolenjske, iz Novega mesta. In smo tudi eni izmed tistih, ki smo nazadnje dobili ustanovljeno visoko šolo v parlamentu v oktobra. Zdaj, rekli boste pa, kaj se gre do tele južnaki pri nas, ne, v to smer.
Jaz 30 let že spremljam in sem vključen v to dogajanje, da bi univerza v Novem mestu nastala še pred Primorsko. In vse skozi smo to hrepeneli. Lahko rečem, da tudi upravičeno, ko smo delali analize gospodarstva, lahko rečemo, da ta jug proizvede skoraj polovico izvoza Slovenije, skoraj polovico dobička Slovenije in v Ljubljano v davčno upravo plača sorazmerno zelo, zelo, zelo velik delež. Je tudi ena najbolj uspešnih regij v Sloveniji, mislim, da je najbolj uspešna regija v Sloveniji, ima veliko znanja in seveda ima tudi veliko upravičenih pričakovanj. Zato me malo včasih tudi nervira, imamo tudi svojo akademsko sfero. Dr. Japelj Miha je bil tisti eni prvih, ki je oral to ledino. In jaz sem prepričan, da tudi na naši Akademiji znanosti in umetnosti, če bi vprašali posameznike iz periferije, bi drugače govorili kot tisti v centru, v Ljubljani, kar je po svoje tudi normalno. V tem smislu imamo že univerzo, ki je zasebna, in seveda imamo tudi študentov, kar nekaj. Zato pravim, mislim, da je tudi smelo, da regija, ki je sicer jug Slovenije, ne, je pa uspešna, pa dobro dela. In tudi, ko smo se osamosvajali in ko smo se odcepljali z jugoslovanskega gospodarskega prostora, je to regija, ki je edina v Sloveniji, ostala zelo, zelo živa. In je imela rast. V tej regiji, zdaj bom rekel pa Mariborčanom, v primerjavi, čist kot kontrast, kjer je šlo na cesto zaradi padca jugoslovanskega trga, na cesto 22 tisoč delavcev, v populaciji približno 300 tisoč prebivalcev, je na Dolenjskem šlo na cesto 14 tisoč delavcev, v populaciji 70 tisoč prebivalcev. 2,5-krat je bilo hujše kot v Mariboru, niti enega štrajka ni bilo. Ampak smo to nekako, tudi država ni veliko pomagala takrat. Če gledate strukturo pomoči reševanja gospodarskega problema v regiji. Zato mi smo se nekako obrnili sami po sebi in vodili gospodarski razvoj, ki je danes, lahko rečemo, najboljši v Sloveniji. In zaradi tega seveda zelo samozavestno iščemo nadaljno pot razvoja. Nismo samo tisti, ki bomo dninari v nekih tujih fabrikah, ampak imamo svoje. In prav zaradi tega seveda želimo imeti tudi znanje, inštitute, tudi jih ustanavljamo, ker menimo, da je koncentracija vsega po eni strani lahko zelo dobra, po drugi strani je pa to lahko monopol. Monopol pa ne spodbuja inovativno razmišljanje, niti ne razvoj. In tukaj noter se to kreše. In prav zaradi tega, ker smo dovolj samozavestni v delu, v razvoju in tudi v uspehih, seveda smo nekako presenečeni, da Slovenija razmišlja o najbolj pomembni regiji, ker je polovico tako rekoč gospodarskega uspeha, da si tega ne zasluži, zato ker je jug. Ne se stopte, ampak mi smo Bavarska, mi nismo Balkan. In v tem smislu mislim, da je prav, da smelo razmišljamo v enakomernem razvoju Slovenije. Imamo dve univerzi. Tudi, ko je šla medicina v Maribor, je bilo vse narobe v Ljubljani. To vemo. In ko se je delala Koper, je bila ta zadeva zelo politična, primorska. In tudi ta je politična na Dolenjskem, ker smo te, bom rekel, strokovne, pa tudi politične mišice poskušali sestaviti v to smer, da smo uspešni. In tudi seveda želimo biti uspešni tudi v znanju in znanje želimo nadgrajevati, ga dopolnjevati in se mi zdi, da je tisti del združenja inštitutov, ta pravi, ja, potem se mora pa spet koncentrirati, sestavljati znanje. Inovativnost se pa v resnici lažje
naredi v neki normalni konkurenci, v decentralizacijskih centrih in vsak center je prav, da ima svoje razmišljanje in ko ta svoja razmišljanja sestavimo v Sloveniji skupaj, imamo lahko boljši uspeh. Tudi ko gledamo okrog študentov, v Ljubljani poslušamo, tudi danes smo poslušali izredno velik problem študentskega prostora. To bi bil bistveno in tudi sveda infrastrukture in še kaj drugega. Bistveno lažje bo, če bo ta decentralizacija uspela, bo ta problem tudi manjši. Seveda je v vsakem primeru, ko gledamo svetovni, globalni princip koncentracije, veliko krat se pokazalo, da ko se je v vsakih teh velikih državah koncentriralo prebivalstvo, inštitucije, delo in vse odločanje v centrih, smo imeli na eni strani zelo eksponentno rast razvoja, po drugi strani smo pa imeli primestna območja, ki so bila pa katastrofa za človeka. V Sloveniji smo to naredili nekoč z decentralizacijo tudi občin. Čeprav smo mogoče kakšno preveč naredili, vendar si je zgodil enakovreden razvoj celotne Slovenije in smo okrog tega danes mogoče lahko v zelo dobrem vrhu Evrope in sveta, še posebej sveta. In v tem smislu se mi zdi, da tudi decentralizacija znanstvenega prostora, univerzitetnega prostora, inštitutskega prostora ob dobri organiziranosti, seveda sestavljanja informacij in uspehov oziroma rezultatov, pomeni lahko razvoj naprej. Tako da se ne bat tega našega juga in seveda se ne bat, da bomo zaradi tega v Sloveniji slabše živeli. V tem trenutku vam garantiram, da smo v Novem mestu zelo ambiciozni v smislu napredka, znanja in bomo zelo, z veliko prošnjo, seveda naklonjeni tudi inštitucijam v Ljubljani, da sodelujemo in nadgrajujemo znanje v Sloveniji. Hvala lepa. Hvala lepa. Branka Kalinič Ramšak. Hvala lepa. Jaz bi samo nekako se sprašujem, glede na to diskusijo, seveda nihče ne oporeka gospodarske moči na Dolenjskem, ki je bila seveda zgrajena na kadrih, ki so se izobraževali drugje. Se mi zdi tudi legitimno, v bistvu legitimna zahteva za neke raziskovalne, visokošolske inštitucije, ampak kot je kolega iz Kosrisa povedal, ali je bila narejena kakšna analiza, potreb, kateri inštituti, kaj bo ta univerza pokrivala. Jaz kot vidim, se podvajajo študijski programi. Jaz ne vem, na katerem področju bo ta inštitut, ki ima neko željo po ustanovitvi in je zdaj ta dokumentacija na vladi, če sem bo razumela, na katerem področju bo deloval. Ali bo serviseral to gospodarstvo, ki je seveda zelo uspešno. To bi prosila, če mi lahko kdo odgovori, jaz tega nisem zaznala iz medijev. Ali je to gre za podvajanja družboslovnih programov, ali so to tehnični programi, ki bodo servisirali, ali so to farmacevtski programi, ki bodo krko servisirali in tako naprej. Torej, to se mi zdi, bi bil nek logičen odgovor, ne? Da tisto gospodarstvo dobi v bistvu v regiji neko zaslombo znanstveno, raziskovalno, za neka določena področja in da bi šlo še bolj za neko povezovanje med raziskovalno in visokošolsko dejavnostjo in industrijo. Ampak
tako na hitro, brez analize, brez javne razprave, da tukaj predstavnik Kosrisa, kjer je 16 inštitutov s presenečenjem ugotavlja, da se kaj takega dogaja in da oni o tem pravzaprav nič ne vedo, to je popolnoma, se mi zdi, zgrešeno in nihče ne govori ne o Balkanu, o Bavarski, absolutno ne moremo se zdaj na tem področju deliti. Dejstvo je, da ljudje morajo hoditi ven, študirati je treba izven svojega kraja, torej tudi študenti, večina študentov si ne želi od vrtca naprej stanovati pri starših in v bistvu in se izobraževati in potem na koncu še delati, tako da stanujejo doma. Skratka, fluktuacija je potrebna, odprtost prostora je potrebna, izmenjava je potrebna, zato imamo Evropski Erasmus program, da naši študenti gredo v tujino, da si odprejo glave, da spoznajo druga okolja, da pridejo do novih idej. Jaz pa pravzaprav tukaj ne vem, za kakšen inštitut bo šlo, kateri so tisti programi, ki bodo servisirali to industrijo. Skratka, bi to želela, če mi lahko kdo pojasni. Hvala. Hvala lepa kolegici državni svetnici za ta opozorila. Jaz se temu, če smem jaz zdaj tudi se opredeliti, absolutno pridružujem. Eno od bistvenih vprašanj pri tej poplavi ustanavljanja novih inštitutov je, da pravzaprav ne vemo, ni absolutno osnovnega racija, ki bi utemeljeval potrebnost oziroma koristnost ali če hočete dodano vrednost teh inštitutov. Ta recimo v Novem mestu, ki je bil že na seji vlade, je pravzaprav tako abstrakten, da težko sploh poveste, čemu je namenjen, a ne? In je v nasprotju s tem, kar je kolega Tone Hrovatar, ni v ničemer povezan z dolenjskim gospodarstvom. A ne? Mislim, to je čista ne, fikcija in tukaj ima kolegica Branka popolnoma prav. To nima z samim statusom gospodarskim dolenjske regije, močne gospodarske regije, nobene zveze. Gre za neke partikularne interese, kako se razdeliti sredstva, ki so namenjene. In ta sredstva gredo od sedanjih inštitutov. To niso nova sredstva, ne? Ampak so, pač, se bo to drobilo. In žal pač ta logika, da v vsako vas eno univerzo in en inštitut, ne, pač pri znanosti, pri vedenju, pri oblikovanju novega znanja ne funkcionira. Ne. Vi in tisto, kar me pa preseneča pri stališču ministrstva in tudi doktorja Franca Janžekoviča, pa je, da je v diametralnem nasprotju s tisto resolucijo, ki ste jo sami zagovarjali. To je z povezovanjem in združevanjem. A ne. Tako inštitutov kot univerz, ker je jasno, da je treba povezovati čim bolj sinergične učinke dosegati, tu pa se zagovarja diametralno sprotno. In vsi vemo, tisti, ki nekoliko več razpravljamo v tej ustanovitvi, da ta, prav ta inštitut v Novem mestu nima absolutno nobenih elementarnih pogojev za to, da začne funkcionirati. Ne kadrov, ne prostorskih, ne ničesar. Vsi o tem skozi čez cele dneve govorijo, da se vse ve in vse se ve, da gre pač tukaj za ta 2 milijona, ki se jih želi tja posredovati. In tisti 3 drugi inštituti so v podobni poziciji. In to ne more biti preprosto v skupnem interesu, da gradimo neko dolgoročno, odlično znanost, ker smo itak tako majhni, ne? In zdaj, če naredite še inštitut, recimo za umetno inteligenco v Ljubljani, ki jo bi imela tam ena skupina ljudi, ne? Kot je že ob tem, ki je na Štefanu pogon za to dolgoletne, se tudi vprašam, ali je to smiselno, ali ni in čemu to služi. Ne? In tukaj so zlasti ta, bom rekel,
hitrost pred koncem mandata, ne, brez analize, kar je bilo danes nekajkrat podarjeno, kar je ključen problem, ne, če mi nimamo neke resne evalvacije tega, kaj rabimo, kaj je perspektivno, kje so niše, ki jih ne pokrivamo, pa imamo kadre za to. Ne. Potem je to seveda absolutno smiselno. Ampak tudi kadrovsko tukaj ni nobene dodane vrednosti. Ne. Tukaj delujo ljudje, ki so že itak druge. To ni nobena dodana vrednost. Ne. Tukaj je samo pač neka dodatna možnost za neko, bom rekel, ponavljanje istega, a ne, ki je že razporejeno druge. Tako da jaz mislim, da bi bilo kljub vsemu za upozoriti vlado, a ne, da bi bilo racionalno, da se najprej opravi neka resna analiza položaja inštitutov v Sloveniji, potreb po ustanavljanju in šele potem gre v, če je potrebno, seveda ne, in po neki razpravi v ustanavljanje teh inštitutov. Tako na pamet, na hitro, brez resne argumentacije, pa se mi zdi, da je to lahko zgolj škodljivo za celoten položaj znanosti v Sloveniji. Tako da jaz bi k tem predlogom, sicer bom prosil doktorja Gamsa, da jih še ponovi, dodal vsekakor še poziv vladi Republike Slovenije, da do takrat, ko se opravi neka resna, strokovna, avtonomna analiza o potrebnosti ustanavljanja novih inštitutov, da te odločitve o ustanavljanju novih inštitutov zadrži. A ne? Skratka, da gremo na neko racionalno, pregledno situacijo, ki bo potem lahko pripeljala sicer do istega, ampak ki bomo imeli vsaj nekaj v rokah, o čemer se bo dalo razpravljati, argumentirati za in proti. Tako da, če jaz bi k temu, kar si ti predlagal, dodal še ta poziv vladi, da ustavi ustanavljanje teh inštitutov do takrat, ko se upravi neka resna avtonomna analiza o teh vprašanjih. Izvoli, dr. Gams. Hvala lepa. Če sem prav razumel, sem se prej oglasil kot inicijator oziroma nekaj vrste poročalec, pa lahko še nekaj minut povem na hitro. Ja, izvoli. Hvala lepa. Torej, v Dolinski sploh ne debatira. Mislim, da je bilo to čisto nekaj ortogonalnega, zato, ker Dolinsko vsi zelo cenimo in spoštujemo in tudi sam sem vrsto let učil, pa morda še kaj bomo, ne, imamo tudi prijatelje in kolege celo vrsto dol in je Dolinska res izredna, samo pogledajte s tem, da niso podali Krke, kaj je dosegla to vodstvo in te ljudje tam, ne, to je res neverjetno. Ne. Ampak se mi pa zdi, da je tako, kot je več ljudi, tudi Branka pa Brane so omenili, ne, da gre za nerazumevanje tega, kaj je smotrno decentralizirati, česa pa ne smeš, ker si ne narediš škodo. Zdajte, bo dal zelo preprosto primerjavo, ker se mi zdi, da je to razmišljanje, ne, da boš vrhunsko lahko decentraliziral in boš to kvalitet na svetovnem nivoju in dobil študente, ker če nisi na nivoju, pa študentov ne boš dobil. Da je že tako Ljubljanska univerza ima težave, ki gre vlede še naprej v Celovec, pa tako naprej zaradi mnogo razlogov, ne, nizkih plač, pogojev dela in tako naprej. Ne. Ampak zakaj pa ne bi dali vsako občino eno tovarno avtomobilov ali pa eno tovarno raket? A ne bi bilo to super? Koliko ljudi bi bilo, pa kako bi bilo to odmevno na svetu? Ne. To so popolnoma iracionalna razmišljanja. No. Brez vrhunskosti ne dobite študentov in samo žrete državni denar, po domače povedano. Ne. Imate direktorja Fikusa, pa nekaj, ne bom rekel, no, kakšnih naprej ne bom govoril. Ne. Se pravičujem, ker sem pač kot govorcem vedno nekoliko aktiven. Ampak če se lahko zdaj vrnem na to, ne vem, če je že primeren trenutek, še enkrat na tele predloge. Yeah. Hvala lepa. Prvi bi dal tega, kar je tudi predsednik omenil, ne, da prosimo ali pa predlagamo, da se ne sprejema zdaj na hitro novih inštitutov oziroma teh novih javnih pomembnih inštitucij brez neke resne analize in poglobljene debate s tem, da pristojni organi, kot so NAKVIS, KOSRIS in drugi, bolj ali manj morajo dati strinjanje. Ne. Se mi zdi, da je to pa jasno. Ne moreš kar tako
dala državnega denarja, pri čemer je za znanost praktično nič povečanega v zadnjem proračunu. Smo še vedno v tretji najslabši Evropski uniji, zdaj bi pa še ta sredstva, del teh sredstev prerasporedili. To bi bil prvi predlog, ki je Brane, si ga predlagal, tako da, ja, če hočeš, malo preformulirajo. Ja. Drugi bi bil, da bi bilo treba trajnostno omejiti oziroma specificirati natančno pogoje za sprejema oziroma ustanavljanje novih inštitutov in pa univerz. Se pravi, ne a priori prepovedati, ne, ampak da gre po nekom ustaljenem postopku, ki seveda ne sme biti hiter in morajo tudi ostali udeleženci, ki delajo na tem področju, morajo seveda biti obveščeni in sodelovati in povedati svoje mnenje v tem mnenju. In pa tretji predlog bi bil, da predlagamo, da se predela oziroma modernizira zakon o zavodih. Hvala lepa. Hvala dr. Gamsu za... Torej, imamo tri predloge sklepov. Prvi je poziv vladi Republike Slovenije, da najprej pripravi ustrezno analizo potreb po ustanavljanju novih inštitutov in šele in do takrat zadrži postopke ustanavljanja teh inštitutov, o katerih se zdaj govori v javnosti. To je prvi sklep. Drugi in tretji, ki jih je predlagal dr. Gams, da se natančneje komisija predlaga, da se pač zakonodajalcu in vladi, da se natančneje opredelijo pogoji za ustanavljanje univerz inštitutov, da bi bila ta situacija bolj predvidljiva, dolgoročno in bolj stabilna. In tretji sklep se veže na je poziv, da se pripravi nov zakon o zavodih, ki bi bolj odražal stanje stvari na terenu, kot pa ta, ki je zdaj v veljavi. Prosim. Izvoli. Ampak zdaj smo v predlogi sklepov. To ne, ja. Ja. Mi govorimo o nekem rušenju, pa ustavljanju, pa blokadi, pa ne vem kaj. To ni dobro. Zato se repliciram. Mislim, da bi prvi sklep bil lahko tak, da bi gradili, ne pa rušili, da bi se stavljali. In sicer, da vlada ponudi in izgradi sistem povezovanja inštitucij, ki bo omogočal tudi decentralizirano delovanje v Sloveniji. To se mi zdi, da bi bil ta pravi princip, če hočemo iti naprej. Ker pri nas zadnje čase preveč samo rušimo. Dajmo graditi. In jaz sem povedal, zakaj gre na Dolenjskem. Tudi, ko gre za financiranje. Če bi Dolenjska zablokirala tako, kot smo se včasih ugradili od Beograda, bi seveda imela svojo univerzo. Če bi denar tekel znotraj, če ne bi šel naprej. Zato pravim, da je ta stvar po svoje krivična, ko se ko govorimo o regijah, pa centralizaciji, pa decentralizaciji. Zato predlagam, in prosim dr. Gamsa, da mogoče ugradi v tista prvi sklep, tretji sklep sem za to, da prvi sklep bi bilo pa prav, da se gradi, da vlado pozove k gradnji, ne ustavljanju. Mi se ne smemo ustaviti, če ćemo iti naprej. Mi moramo iti naprej. In da gradimo sistem, ki bo omogočal povezovanje, ki bo omogočal sestavljanje znanja. In temu primerno seveda bo uspeh boljši. To se pravi, da ne ustavljamo življenja v znanosti, ker to ni dobro.
To ni koristno, dolgoročno. Hvala lepa. Ja. Hvala lepa. Zdaj, tukaj v tem prvem predlogu sklepa ni nobenega rušenja, je zgolj poziv vladi, da naj zadrži odločanje do takrat, ko bomo imeli neko resno analizo o tem, kaj potrebujemo. In mislim, da ni najpametneje zgolj reči, ne, gremo naprej, če ne vemo, kam gremo. Ne. Tako da je mogoče dobro najprej... Ja, jaz... O tem ne polemiziram, samo pri predlaganju ustanov tega inštituta ni jasno popolnoma nič, a ne. Tako da in tudi ni povezano neposredno z tem, kar so interesi, gospodarski interesi regije. Ne. Mislim, da gre za neko medijsko in ne vem kakšno še preverjanje, kar sploh je težko opredeliti, tudi nihče ne zna jasno povedati, kaj je ta inštitut, kaj ne bi bil. A ne. Ampak ne glede na to, jaz bom glede na to, da je bil predlog sklepa, teh treh sklepov podan, bom najprej poskusil za temi predlogi sklepa, seveda, če ne bojo dobili podpore, potem, bo, potem bomo se nagnili tudi k tem korekcijam, ki jih je kolega Tone Hrovat predlagal. Glede na to, da so bili pa oblikovani predtem, dajem najprej te sklepe, take, kot so bili predlagani na glasovanje. Predlagam, jih bomo kar enega za drugim, da ne bo kakšne težave s tem. Torej, prvi sklep v zvezi z pozivom vladi, da zadrži, dokler ni opravljena analiza. Glasujemo, kdo je za. Hvala lepa. Kdo je proti? Dva. In trije, ja, pardon, to se pravi en, dva, tri, štiri za, predlog je bil sprejet. Drugi sklep, torej vprašanje natančnejše opredelitve same strategije ustanavljanja univerz in inštitutov. Glasujemo, kdo je za? Hvala, štiri za, proti? Eden. Predlog je bil sprejet in tretji v zvezi z novelacijo zakona o zavodih, ki mnogo čem recimo otežuje funkcioniranje zlasti inštitutov. Glasujemo, kdo je za? Hvala soglasno. Vsi trije predloge sklepov so bili sprejeti. Se zahvaljujem svetnici in svetnikom. S tem je dnevni red današnje seje izčrpan, imamo še sicer točko razno, je karkoli po točko razno, ne, potem zaključujem 53. sejo komisije in se vsem, še posebej pa predsedniku državnega sveta, ki je vzdrževal tudi sklepčnost, verjamem, da smo ga odtrgali od drugih pomembnih obveznosti, zahvaljujem, da smo lahko pripeljali sejo do konca. Hvala lepa vsem in seveda spoštovanim gostom, obilima gostom, ki ste še ostali. Hvala.